Lahko še enkrat ponoviš vprašanje. V kaj verjameš? Nič. Ok. A verjameš v izkušnjo? Osebno izkušnjo. Ja. Ne verjamem, celo uh-huh. mislim, da osebna izkušnja je temeljna laž. Uh-huh. Ok, super, lahko začnemo? Akcija, ajde, izvoli. Ajde, ste se mislili vsi spraviti na mene, ali je... ja, neki si nažalil po socialnih omrežjih. Trolo v komentarje. Da je treba te ta male zdaj pameti spraviti. Ne? Ne, hecam se. Ne, mislim, da smo se tega vsi ful veselili, no, tako... Pa poslušalci, ne? Mislim, tokrat smo Tonija omenali, pa tokrat rekli. Sem dobil, pa o komu govorite, pa sem poslal na en podcast. Kjer je to stric iz ozadja? Sem se spraševali. Ne, se mi zdi, da si Toni imel v našem življenju tako zanimivo vlogo modreca, ki si v nekih, lahko rečem, ključnih momentih našega življenja predstavil nekoga, ki je mogoče nam dal nek širši kontekst na neke teme, pa neke, mogoče ne zmeri odgovore, kakor boljša vprašanja, kakor smo sam sebi jih uspeli zastavljati. Tako da, po mojemu se bo ta fanta strinjala, da si precej vplivo na tak ali pa drugačen način na naše življenje. Pa vem tudi na marsikero življenje, no? Tako da se nam je zdelo, da bo zelo koristno, da nadima en dialog s teboj. Tako da, cool, se veselim Hvala, tega. Sem vesel vaše družbe. ja. Ja, se je to tako, kar mogoče včasih bilo v stari Grči, ne, ko so mladi mulci iz starešine spraševali, tako, ne, tako da tako. Smo te povabili. Ja, če ravno, svarej, ime tvoje, ne, tega podcasta je ideja je, ampak... So dialogi, ne? Dialogi, ja. Okay, pravzaprav, v stari Grči so take oblike sestankovanja, izvorne, bile simpoziji, ne? Simpoziji so bili, ker so se moški svobodni dobivali pri nekom praviloma doma, ne v gostilnah, ne? Pili so seveda malce vino zmešano z vodo, ni bilo dovoljeno biti pijan, so te vrgli ven in je bilo v bistvu pravzaprav neko obliko tekmovanja, retoričnih preizkušenj, razmišljanja in tako dalje. Ne? Ampak to je bil tako kot nek šport, ki je pravzaprav pri nas se potem kasneje v socializmu vršil v gostilnah, se je pa umaknil iz javnega prostora. No, mi danes s teboj ne bi tekmovali, saj jaz se ne bi spravil v to pozicijo, nas pa ful stvari zanima, tako da mogoče tratamo z nekimi vprašanji, ki tudi sami imamo, pa nas zanima, kaj si misliš o tem, pa mogoče, če lahko jaz. Glede na to, da nas vse že kar dobro poznaš, mogoče si poslušal kakje izseke iz dialogov, pa da samo na žalost. samo en del, ona dva živesta, tega samo en del uvoda, ki ste rekli, ki ste se pogovarjali o tem, da ni, očitek ste dobili, da ni dovolj žensk. Aha. Ste se odločili, da eno žensko povabite in potem ste povabili mene. Takrat sem nehal, da nadaljevanje seveda, da te nisem poslušal. da začnemo kar z enim težkim vprašanjem. Sicer pa zelo iskrenim, no? O čem se motimo? Oziroma, pod vprašanje, čez 10 let, ko bomo gledali na našo filozofijo življenja, na naš stil življenja, na neka naša prepričanja, ki smo jih imeli za sveta, kaj bi rekel, da kje se motimo ali pa kaj bomo spremenili pri svojih mnenjih čez 10 let? Morda prva stvar, ki kolikor sem uspel jeti, ne, sprej, o vaših prepričanjih. Verjetno se pri prepričanjih se običajno motimo. Okay? Sprej, prepričanja so po definiciji najbolj nevarna mišljenju. Sprej, tam, ker sem prepričan, neha misliti. Ne? Prepričanja so pravzaprav neke posplošitve, aproksimacije, ekonomizacije procesa mišljenja, ki so seveda praviloma zmotne, vendar mi bistveno zmanjšajo mojo investicijo v procesiranje realnosti in po definiciji so vsa prepričanja tudi napake. Zdaj, okay, kaj pa polnin napaka? Kje pa je to... Kako pa, kako pa tretiram, to je pa seveda odvisno, ne? Kaj zdaj razumem kot napako, ker je to v bistvu odnos do neke realnosti. To pa, okay, jaz, običajno
priporočam ena dobra serija, štiri knjige so tam v času fakultete, mislim, da sem bral to, ko so moji hodili kolegi na absolventske in maturanske in zelete, ne, sem si pa par metru knjig nabavil in sem to bral, ne, in se spomnim tako MMK-jova Palača vetrov, en tak izbirka štirih romanov po 500 strani, tako super, super se bere in noter je nastopen vojaški oficir, ne spomnim se več čina, nek plakovnik mlajši, ki se zaljubi pravzaprav v Sati. Sati je žena kralja, poglavarja, ki jo živo zažgejo skupaj z smrtjo kralja. Ne? In pač ta romantični zapleti, in na eni taki dobri, na taki dobri, tak dobri izsek je uvod v, mislim, da v tretjo knjigo, ker tako napisano, ne obračaj se nazaj, zgodovina je, je pokopališče premaganih. Ne? Zdaj, mislim, ta pretirana, morda napaka je ravno to, da pretirano rekapituliram zgodovino skozi prizmo nekih napak in tako dalje, ker je, mislim, da v vsaki tisti situaciji, ki je danes, se poskušaš vest najbolje, ne? In v vsaki naslednji situaciji se zopet poskušaš vest najbolje in napaka je nekaj, kar pravzaprav te ves čas spremlja. Ne? Je pač na nekem robu performansa, ki je v tristem trenutku zmožni in sploh ne zna morda čisto dobro umestiti tvojega vprašanja. Kaj pa, če tako zastavam, ne? Ker jaz se s tem ful poistovetim, kar si povedal, ne? Da so prepričanja lahko zelo nevarna stvar. To smo videli v zgodovini, pa vidimo mogoče tudi sedanjo ali pa pri svojemu življenju, ne? Da si jih kdaj spremenil. Tako da velika verjetnost obstaja, da jih bo še spremenil. Ne? Kaj pa, če te vprašam tako, kakšne so resnice, ki jih ti poznaš? Pa recimo, da nisi prepričan v njih, ampak zdaj trenutno verjameš. Se pravi, te neke moje izhodišča poznaš. Se pravi, zdaj sva že operirala z parimi termini, ki bi bilo dobro prediskutirati. Okay. Resnica, verjetje in tako dalje. Okay? Malce težko potem v te zmešnjavi. Se pročujem za svoje. Artikuliram odgovor. Okay? Si preveč se natresel iz sodišč, okay? Zdaj, da bi se znal obrniti. Pomož pa ti popucati. Ja. lahko enkrat ponoviš vprašanje. V kaj verjameš? Nič. Ok. A verjameš v izkušnjo? Osebno izkušnjo. Ja. Ne verjamem, celo mislim, da osebna izkušnja je temeljna laž. A lahko malo ekspendaš to oziroma razširiš? Preprosto spomni se faze zaljubljenosti, ker se ti neka samička ali samček mogoče ne, prikazuje kot ena in edina možnost v populaciji 4 milijard ne, osebko in tako dalje. Ne? Okay? In potem seveda ta psihotični del zaljubljenosti mine in se pokaže neka druga realnost in sve, kaj ti osebna izkušnja takrat govori, da. Ne? Ne? In, še vrsto drugih. Iluzija neka. Pravzaprav, ja. Sve, nekako, kaj se pravzaprav želimo v, ne, v znanosti izogniti je osebne izkušnje. Ne? Je tako. Ne? Je pa seveda pomembna. Ne? Se pravi, da, bolečina da, osebna izkušnja bolečine da, ne? Skozi ravnotežje z znanostjo. Se pravi, v nič ne verjameš, ne? A lahko pol sploh... Ne verjamem, ja, ne verjamem tudi svoje neveretje. Zdaj sem se prepogovarjala. To je zenovsko, tako zenovsko. Ja. Zenovsko, da, to je v bistvu moj pomembni background, ja. A pol lahko sploh kakršen kol na svet, komorkol daš, kadarkol? Mislim, lahko ga daš, sam je. Zdaj imamo te bolj popularne metode, nas in te, taleb, ne, ne, ja. Ne spremi na sveta nikogar, ki, a ne, kaj že, ki je plač, ne, ki ne bo trpel tvoje bolečine, pri tem kaj še le, da je plačan. Se pravi, nikogar ne vzami na svet od nikogar, ki ne bo čutil tvoje bolečine posledic tvojega obnašanja, ne. Druga je, to je pravzaprav, na sveti so napovedovanje prihodnosti, kako napovedujemo prihodnost, kak imamo prognostične modele uspešnosti, recimo. Ne? To je v bistvu sila komplicirana reč in Sapolski to dobro reče,
stanfordski profesor za biologijo, ful dober, ki gre lepo tako skozi ta algoritem, od tisti trenutek, sekunda prej, minuta prej, dan prej, se pravi, od se, od neurologije, hormon, ne, hormonov do, do ekosistema, do zgodovine, razvojni teorij in tako dalje. Se mi zdi, da on v bistvu dobro to artikulira. Ja. To si mislil, ja. In ona reče v bistvu, tako je na en izmed teh predavanjih, reče v bistvu pravzaprav kaj, da edini nasvet, ki ga pravzaprav ima, ne da berejo njegovo knjigo, ampak da preberejo knjigo Chaos, James Glicka, poznate teorija kaosa, ne, to boš morda, Andrej, ti malo več vedel o teh razsipnih strukturah, pa fraktalih, a ne, matematiki in bistvu, ne, rekel, ne, ko enkrat to knjigo razumete, ne rabite več meditirati. Okay. Tako da, se pravi, ne, te nasveti, dajene nasveto. No, Klemen, zdaj veš, zakaj jaz ne meditiram. Ja. Ker si pa, ker razumeš razsipne strukture. Ne, ampak, ja, malo sem pol tako, okej. Okay. Ne moramo dati na sveta, nobenmu. Kaj pa te ljudje, kjer jim ti recimo, da pomagaš, a sem prav rekel? Ja. A bi lahko rekel, pomagaš nekomu? A lahko sploh nekomu pomagaš? V bistvu pomagaš pravzaprav takrat, ko prenašaš, pomagaš prenašati breme drugemu. Ne? Jaz sem v bistvu bolj performance psiholog, nisem terapeut, da okay. Ne, zdaj pomagaš ti pri fitnessu, ko nekomu malce pomagaš dvigniti. Okay? Tisto, kar pravzaprav mi delamo, je, ali pa kar jaz mislim, da, da počne v odnosu drugih, če se pogovarjamo seveda o psihologiji, je, da kalibriram trenutno psihologiko na zahtevnost bremenskega okolja. Okay? Bremenskega problemskega okolja. Ne? Ali je ta psihologika bolj ali manj učinkovita na tiste probleme, ki on v življenju rešujejo. Ne? In ni imperativo, kaj je bolj, kaj je prav, kaj ni, kaj ni, kaj mora biti smisel. Ne? Treba je verjeti v više. Ne, a lahko razložiš, kaj je to psihologika? Psihologika je, kako jaz v bistvu si zlagam svoj psihološki svet, ne? Kako razumem problemsko situacijo in kaj jaz mislim, katera investicije potrebujem za to, da bom kreiral nek rezultat. Uh-huh. Če to pove po domače, kako vidim svet in kaj... Osnovna predpostavka je, da so vsa dejanja psihologična. Vsa dejanja so psihologična, se pravi, kdorkoli karkoli naredi, je za njegov svet, pa to smo se pripogovarjali, je to ne, verski fanatik ali je to znanstvenik, kakorkoli, vsak si seveda zloži svoj mentalni svet, tako da je logičen. Ne? Če ni logičen, potem ima neke druge težave, potem gre dejansko psihoterapija. Ne? Načeloma si ljudje razložimo stvari, tako da so nam logične, da imajo neko vzročno posledično linijo, zato pa vemo, da je, so pravzaprav, da je to pa ogromno teh bajasov vmes in potem v bistvu te bajase in podobno pač mislim, da popravljamo. Ne? Zdaj, koliko vidim, imamo tle dve stvari. Eno je, kako si razlagaš svet? Ja. Oziroma ga dojemaš, eno je pa kaj, kako si predstavljaš, da tvoja akcija vpliva na ta svet. A bi lahko tako razložil psihologiko? Kako si predstavljaš, da bo, potem seveda kako je, kakšna je reakcija in kako si to morda tudi predstavljaš, to reakcijo, da, vedno. A se ponavadi ljudje motimo pri tem, kako, ali pa ne prav vidimo svet, ali ne prav ocenimo, kako reakcijo bi mogli imeti, da bi dosegli želeno stanje? Jaz mislim, da se vedno motimo, samo vprašanje, koliko se motimo. Se pravi, mi proksimiramo svoje razlage, neki realnosti, se pravi, taka splošna definicija že v stari filozofiji pa ni čisto točna, ampak velja, ne, veritas est adequatio intellectus et res, se pravi, resnica je ujemanje misli in stvari same, vendar, ne, to misel pravzaprav, ne, ko gremo na področje, ne vem, kvalijev in tako dalje, ne vemo čisto dobro, koliko smo zdaj mi to proksimirali, vsak ima
nekako svoje, ampak si približamo neke predpostavki, da nekemu predmetu, da smo blizu, verjetno se pa vsi malo motimo, ampak manj se motimo, manj je tveganje v medsebojnem sporozumevanju. Uh-huh. A pa lahko rečemo, da bliže, ko si resnici, bolj kot si usklajen, recimo med notranjim in zunanjim svetom, manj trpiš? Ker zakaj bi se logično nekdo... To me, me bolj v duhovnem aspektu sprašuješ trpljenje, ne, v čisto fiziološke. Jaz mislim, da trpljenje je odnos do bolečine. To je že moj odnos do bolečine. Okay? Okay, in zdaj, ja, ne, tako. Zdaj, jaz trpim lahko, ko dvigujem otež, ful trpim ali pa ne trpim. Breme je isto, vendar ne, bolečina je ista, ampak moj odnos do te bolečine je različen. Naredi celo razliko tako, lahko. Ja, ne? Tako da jaz mislim, da trpljenje spoda bolj v kategorijo, ne fiziologije, temveč odnosa do, do bolečine. No, sej, v tem kontekstu sem mislil v odnosu. Ne? Ja. Zato, ker zelo si poudaril to logiko, ne? Da racionalno gledaš na svet, ne, kdo sem jaz v tem svetu in kakšno akcijo bom naredil in kakšen bo verjetno outcome. Ne? Da, in če nisem pravilno ocenil, ne bom dosegel cilja in potem bom trpel. Trpel bom, če je ta bolečina, ki je rojena zaradi napačnega, če to bolečino zaradi napačnega vedenja ocenujem kot negativno. Uh-huh. Ne? Drugače, če jo pa razumem kot je bi ga napako ali pa del, ne, odvisno tudi, mislim, se to v prejšnji pogovarja od ciljev. Če imam razvojni cilj, potem je to spremljivo, če je rezultatski cilj, ne, je takoj večje trpljenje. Ne. Zato je ta razvojna, razvojni mentalni stav pravzaprav bolj, bolj učinkovit zaradi tega, ker je odnos do te bolečine, ki je skozi razvoj seveda potrebna, ne, biološko gledano, je, trpljenje je manjše. Ne. In, zato ta poveličevanje tega trpljenja je seveda kaj pravzaprav negativn odnos do poveličevanja negativnega odnosa do bolečine, ne, rušenje homeostatskih procesov pa rezultira v neki bolečini napredka brez bolečine pravzaprav ni, vendar zopet, ne, katera bolečina, kakšna intenziteta in tako dalje. Ja. Nekaj tako pa razmišljam, ne, zakaj bi se fokusiral na logiko pa na racionalno razmišljanje, zakaj se ne bi šel optimizirati izključno na svoj pogled? Na svet, ne? Ker recimo bom zoptimiziral to, da bom moj odnos do bolečine bo izredno nepovezan, recimo. Ne, ne znam ti čist dobro. Je v redu, Jani. Na vsake pol ure naredi to. Ne, ne vem, če znam pravilno odgovoriti na to vprašanje ali pa če vprašanje tako zastavljen. Da je slabo je zastavljen. Slabo. Ne, lahko odgovorim na to vprašanje. Lahko pa skozi... Ampak, a veš, kaj mislim? Vem, kaj približno mislim, da je pa lahko... tukaj padava v, to, v neki kontekst, mini kontekst flowa. Borili veščinah, recimo, treniram, kaj me bolj sprašuješ, je to, koliko klapljam dorzalno-lateralni prefrontal, ne? In koliko sem v ventromedialnema. Ne? Točno to sem mislil. Okay. Okay. Hote ima enostavit za poslušalce. Ali, ja, okay, ali z. Ne? Okay. Ja, ja. Lahko je to prekomplicirano, ampak na bojnem polju smo se učili tako, da se pravi, da je proces mišljenja in proces odločanja je pravzaprav že napaka. Okay? Okay. Zdaj, ta čisto zenovska pozicija pomeni, na bojnem polju pomeni zaznavanje in delovanje. Mi rečemo temu koncept celovitega zaznavanja. Ves čas zaznavam vse in delujem in ne vklapljam pravzaprav razuma v smislu razlage in tako dalje. Takrat, ko sem v performance okolje, ker je to lahko prenavarno, če si predstavljate bojno polje, srednjeviško, samoraje, ne vem kaj. Ne? In jaz mislim, da tako, v fiziologiji je stvar zelo preprosta. Nič ni brez veze, vse ima svojo funkcijo. Vprašanje, ali mi adekvatno uporabljamo te funkcije. Ne? Zdaj, na bojnem polju seveda raztegnemo zavest in tako dalje, ko gremo, ne? Ko delamo strategijo bojevanja in tako dalje, tam je pa potrebno vklopiti prefrontal pa seveda razmišljati ne? Logično in tako dalje. Ok, če mogoče isto vprašanje na drug način. Boljši način. A je, ne, samo drug. A je ok za nekoga živeti v iluziji, to pomeni daleč od realnega, to pomeni, da ne dojema sveta realno, ampak živi v neki svoji, v neki
zgodbi, a ne, a je to prakti, a je to v praksi lahko način dobrega življenja? Ali bliže, ko si... Kaj si probal zastaviti preprosto vprašanje, ti dal preprosto dogovor. Če je bolje, potem je bolje. Ja, ja. Okay? Okay. Ne, ali ni, kaj ni, narobe s tem mogoče? Ali pa, je vzdržno na dolgi rok? Je, seveda v nekih... v antropologiji poznamo vrsto takih primerov, kjer so plemena živela tisočeletja tako, ne, v neki predstavi o realnosti, ki seveda nima nobene veze pravzaprav z realnosti, ki mi vidimo, vendar so dobro funkcionirala. Ne vem, zakaj bi morali mi... Ne. Da, odgovor je da. Če dobro živijo, potem je odgovor da. Ne. Okay. Pa ponavadi taki vprašanje ljudje rekel... živijo dobro. Kaj bi ti rekel? Kaj je ultimativen smisel življenja? Ter ne, če so srečni po tvoje, potem ja, verjetno. To je ful zanimivo vprašanje. Mislim, tako mal sem... ker vedno se pol spomnim na začetek življenja, tako prav zgodovinsko, ne, kjer je nastane ta cepitev virusa pa celice. Ne. Ti, če pogledaš, smo čist... Isto smo vse preživeli. Ne. Mi smo zdaj ful kompleksen organizem in zdaj se mi tukaj pogovarjamo, bla, bla, bla. Usporedno pa živi virus, ki je isto daleč prišel. Ne. Tako da... In kjer je zdaj boljše. Tako, in včasih zmaguje. Ne. Ja. Tako da, ne, kjer je življenje boljše, ne, bi lahko vprašal. Od virusa ali od nas, ne? Ful je težko odgovoriti. To je po moje isto vprašanje. Ne. Pač, ali bilo bolje... Zelo odvisno tam, katero točko ti postaviš kot središnjo, zato da to vrednotiš. Ja. Če mi seveda vrednotimo to iz vidika nekega sodobnega trenutka, ugodja zahodnega človeka, potem seveda potem pomeni to, če bi pa, če pa se vzamemo, da prihajamo iz neke druge galaksije, vesoljci, kjer pač smo ne, stotine generacij pred evolucijsko, pred ljudmi, potem pač zgledamo mi malo bolj razviti kot virusa. Ne? Ravno kar se tepemo z njim, ker je to v neki drugi civilizaciji, morda pa smešno. Tako da, pomembno pač, ja, kako izberemo to referenčno točko. Ok, mogoče gremo lahko zdaj malo na to srečo, zadovoljstvo pa uspeh. Kako to ti vidiš, te tri različne komponente? Kako si jih definiraš? Ker jaz mislim, da je danes v današnji družbi velik... mislim pa sej vemo, če gremo bestseller je gledati. Ne? Vsi nekako hlastamo po tem uspehu. V bistvu uspeh mislimo, da nam bo prinesel srečo in potem bomo zadovoljni. No? Tako jaz nekako vidim. No? Kako bi ti to komentiral? Zdaj... vprašanje, če ne zna, kdo od tukaj navzočih to bolje odgovoriti kot jaz. Okay. Me sprašuješ bolj, kaj je pomembno za to, da samo opis teh kategorij. Te so zelo, opis teh kategorij pa v kakšnih razmerjih so. Je bolj tako, recimo, če vse to skupaj zmešamo neko mineštro, jaz mislim, da pri sebi jaz dobim smisel življenja. Ne? Aha. Se pravi, pol vprašanje bi lahko bilo to, ni kaj je smisel življenja zate. Ok, ne. Smisel življenja. A bi rekel nič, tako kot si prej rekel? Ne. Ne, ok. Ok, pa bom zdaj pravila to razložiti, tako da bom to vse skupaj na tem zaobjel. Bi še tako malo fundamentalno. Se pravi, takrat, ko se malce zgubimo, običajno gremo do nekih bioloških ali fizioloških temelj do fundamenta in rečemo, aha, ok, zakaj imamo možgane? Sem že vprašal to. Ja. Ok. Zakaj imamo možgane? Andrej. Zato se pravi namen možganov v organizmih je, da se lahko organizem začne premikati in za vzdrževanje homeostaze. Bravo, ok, dobro. To je splošno, to mi je zanimivo, zato je to splošno neko nevrološko znanstveno dejstvo, ki se morda premalo ponavlja, zato da ga bi ljudje inkorporirali v lastno mišljenje. Zdaj, centralni živčni sistem imamo biti predvsem zato, da uravnavam homeostazo v gibanju. Nekateri nevrologi rečejo, da je najpomembnejše seveda gibanje tukaj, eni pa rečejo, ok, homeostatski procesi. V resnici razumemo to, da je najtežje seveda homeostatske procese, ne, se pravi zadovoljevati svoje potrebe in tako dalje, najtežje v gibanju. Ne, zato rabimo to kompleksen centralni živčni sistem. Okay.
In zato, da to mi lahko delamo, moramo, v nekem, moramo premagovati neke, neko problemsko okolje. Neke probleme moramo reševati, neki nabrati, neki jesti, neki se premakniti, neki trora. Okay? Od vseh bioloških do trora, potem bistveno razvejeno iz potreb v psihologijo naprej. Ne? In zdaj, se pravi, zelo preprosto bom razložil, zato da je to da mu tudi uporabno. Mi razumeli. Okay. Ja. zato da je to uporabno. Ne? Nam, in zdaj, okay. Se pravi, kje nastopi pravzaprav psihologija, je pravzaprav funkcija, ne? Zavest pravzaprav funkcija. Kaj dela neprestano ta centralni živčni sistem, mapira stanje organizma. Okay, kvaliteto, kje sem, koliko sem, kaj zmorem, ne, v kakšnem stanju je moj notranji organizem v odnosu do problemskega okolja. In zdaj psihologija nastopi, tako ko jaz malce pogledam, predvidim neko dejanje, zato da ne eksperimentiram. Ne, se pravi, da ne grem prvo za drevo, ne, pa me medvečal sem, ampak da grem virtualno za drevo, pa pogledam, a bom jaz to premagal, medvedko, mladi gater. Sprav neka okay. Sposobnost vizualizacije? Sposobnost prenosa sebe z last zmogljivostmi v prehodno situacijo in nazaj. Simulacija. Mm. Okay. Dobro. Okay. In zdaj, se pravi, bistveno tukaj je, pustimo zdaj, kako se potem to psihologija razveja, kje se en del psihologije samo osmotri in trrat kot seksualnost, mišljenje in tako dalje. Okay, ampak če strajamo iz tega, ugotovimo, kaj to, kar ugotavljamo tudi v zasi v podjetniškem okolju, da je, se pravi, bistvo, kaj je reševanje problemov v našem okolju, ne, in da ta probleme, ki jih rešujemo, razumemo kot definiramo kot razliko med trenutnim in želenim, ali pa trenutnim prihodnim stanjem, oziroma bolj ali manj neželenim in želenim stanjem. Ne, okay? Dobro. In zdaj, se pravi, če pa gremo gledati moj odziv do tega okolja, pa potem lahko začnem umeščati moje doživljanje v tem procesu in tukaj lahko v bistvu v ta diagram spravim pravzaprav vse noter od high performance do zena, kar si želim, se pravi, jaz pravzaprav tako. Kar si želim, tukaj smeško, si že. Smeško, ja, mislim, kar si želim. Ne? to je že bias. Ne? Okay. Kar zen hočem, pa kar želim. Ne, ja. Okay. In zdaj se to bova razložila. In zdaj seveda imam neko trenutno stanje, imam neko prihodno želeno stanje in imam nek proces. A ne? Zdaj, zato, če tak preprosti predstavi insistiram, mislim, da dosluži namenu. Se pravi, zdaj, kje se pojavi zadovoljstvo, kje se pojavi sreča? Kje se pojavi zadovoljstvo, kje se pojavi srečnost in kje se pojavi smisel v tem diagramu? Kaj bi rekel? Kaj bi rekli? Ja, jaz bi rekel, da v tem procesu. Se pojavi kaj? Se pojavi sreča. Srečnost. Tukaj imamo, ne vem, razlike imamo, med tem. Srečnost je različne definicije sreče imamo pravzaprav. Uh-huh. Sreča je lahko, se pravi, kot dopamin, nagrada. Aha, okay. Okay? Užitek, bi jaz rekel. Tukaj ja. Je pa pravzaprav užitek, je pa bolj... Ne, to, kar si ti rekel, sreča, pa si rekel dopamin, bi jaz enačil z užitkom, ne srečo. Da to ni sreča. Med tem, kar sem pa jaz mislil, pa sem dejansko mislil na neko občutek zadovoljstva brez razmišljanja. Okay, ker to je zelo pomembno. Koncentracija ne? Na proces je flow, ja. Je zen, biti tukaj in zdaj. Koncentracija na prihodno stanje je spostavljanje ciljev, so želje in tako dalje. Zato zen vrača na proces, ne na rezultata. Ne? Mm-hmm. Smisel življenja je pa generalni cilj. Aha, smisel zakaj življenja je to vse skupaj? Okay. Okay? In ko ti mene vprašaš, kaj je smisel življenja, okay, je, to je mislim, da pravzaprav ne glavni problem celotne sodobne družbe nasploh je, da smisel postavlja podzvod. Uh-huh. Okay? Ne vem, če sva že to mi dva debatirala. Ne? Če je smisel življenja ljubezen ali pa moji otroci, otrok umre, ljubezen me zapusti in tako dalje, potem, ne,
starih časih moral jaz iti na, ne, na nebotičnik nekoga dol vleči, ker je mislil samo mor narediti, ker nima več smisla življenja. Ne? Mm-hmm. Okay, se pravi, takrat, ko meni zmanjka smisel življenja, takrat jaz življenje nima več smisla. Mm-hmm. Okay? In to, ko sva rekla tudi prej koncentracijsko taborišče, mene to iz večjih perspektiv me je motlo. Ne? Osmišljevanje te problemske situacije, moje egzistenčne pozicije in tako dalje, večjih načinov razmišljanja, nezenovsko itak. Ne? Se pravi, ko jaz postavim smisel življenja izven, ne? Potem sem pod zvodom, to ni v redu. Ne? Se pravi, čisto zenovsko. Ne? Zdaj mi rečem, kaj je osnovni smisel življenja, je življenje samo, nič drugega. Okay? Točno to, kar točno se to, dogaja. Točno to, kar se dogaja. In če se pogovarjam, kaj je smisel življenja, potem je smisel življenja, življenje samo. Ne? In gremo gledati, ne vem, Heraklitsko oziroma Platon je bil prvi, ki je želel igro osmisliti. Okay? Ne, so, igra, otroška igra mora imeti smisel, ne, kar je svetovna neumnost. Ne, se pravi, Heraklit je rekel, da igro igrajoči otrok je kralj, takrat si v flowu, ko gledaš malega otroka, ki se igra, on ne postavlja nobenega smisla. Ne, okay? Greš, če bereš tudi, ne vem, Nietzscheja, ne, se pravi, kaj je osnovni namen umetnosti, je umetnost sama, nima nobenega drugega smisla, ne more imeti, ne, ker tisti trenutek, ko ti začneš neko stvar svoj osmišljevati, si pod zvodom in zvod, za tisti, ki ste trgovali s kakimi izvedenimi finančnimi instrumenti, veste, da dela tudi močno navzdol, ne samo navzgor, ne, okay, ne, želeno, tudi v neželeno smer, okay. Okay. In zdaj, ali pa še, in zdaj, dobra, sem še to dobra ponazoritev tega je tudi Alan Watts, ne, ki reče, to je enako, kot bi pest želela svojo pest prijeti, ne, ti je dejansko nemogoče, da. Ali pa da bi, ne vem, s prstom pokazal na isti prst, ne, pač ne gre, pride do paradoksa, ne, tako, ja. Tega osmišljevanja življenja, ja, v čemerkoli drugem, kar tako, osmišljevanje to, življenja je pa v bistvu vse prisotno, ne, zdaj, ja. V preteklosti seveda od religiji, potem do razno raznih bolj sodobnih praks, ne, nekateri tudi ti prakticira. Malce provocira. O, tam smo že. To, okay. To lahko izrežeš. Smo pripravljeni. Ja. Okay. Do tega si to pravzaprav kako bi rekel, lastita ali pa jemlja tako temeljno formo, da je za človeka potrebno, da ima nekaj više od sebe, nekaj zavezujočega. Ne? Peterson pač z svojo izvedbo, Slavo Niže, Žižek z svojo izvedbo, vsi imajo nek vzvod od zunaj. Ne? Ne? In zato v imenu tega višjega smisla se seveda izvršuje vrsto sil, ne, posilstev, nasilja nad ljudmi, ker to upravičuje moje obnašanje. Ne? Mm. Zdaj, če se premaknemo, se pravi, ta fokus iz tega problemskega okolja, iz željenega, kako bi moralo biti, a ne? Mm-hmm. Ko si tukaj v glavi, si kaj moram narediti, kaj še moram narediti, okay? Tam zgubljam flow, zgubljam občutek, zgubljam, ne? Aktiviram voljo, ki je tudi dobra, vendar zgubljam kaj? Ritem, ne? Uh-huh. Biti v flowu, biti noter je pa tukaj. Ne? In zdaj seveda tukaj imamo to srečnost imamo v procesu, uživanje v procesu, ne? Tukaj je pa ta užitek zaradi tega, ker sem prišel do nagrade, ker je dopamin, ker imam bum. Ne? Uh-huh. Tukaj imam pa se pravi, rezultat je pa seveda tudi tukaj. Uh-huh. Ne? Vendar do rezultata razumem v high performance, da prihaja do boljšega, če imam več koncentracijo na sam proces, uh-huh, in ne na rezultat. Rezultat je pa običajno tudi kaj odnos do sebe, kakšen jaz sem dober, nisem, kateri bi moral biti, koliko bi moral biti uspešen in tako dalje. In to me mal zateguje. Ne? Tako da, v resnici v high performance probamo ravno pravi, bolj zenovsko. Ne? Ja, flow je pravzaprav zenovsko. Takrat, ki ti je vseeno za rezultat, lažje dosegaš ta rezultat. Ja, vse eno. Ampak ti je itak vseeno. Da, ta del te bo blizu, ker vse eno imaš dve besedi pa eno besedo, ne? Uh-huh. Vse eno? Vse, vse eno je ena beseda, je pa vse je pa eno, uh-huh, je pa... Ja, zdaj si šel pa v spiritualno. Ja. To smo se pa zmenili. V jogi imamo to. Ja, okay, ja. Ja, ja. To pa ni po tvojem, človek ne more izgubiti smisla v življenju.
lahko ga, če ga zlasti, če ga išče na napačen kanal. Zunaj sebe. Da. Ja. Če, ne, svare, tako, kaj pomeni zen, kaj pomeni tak vsak dan izena, ne? Da je, si vidiš, smisel pitja čaja je v pitju čaja, smisel v pogovoru je v pogovoru, je pogovor. Smisel tega, da se mi danes družimo, je smisel tega. Okay? In zdaj, majš, ne da zgubil smisel, dobil si jih nešteto nankrat. Če je pa smisel mojega življenja zato, da ne, me bo prepoznala višja sila kot poklicanega, ne, poklican od koga? Jaz nisi slišal nobenega klica, okay. Razen, da sem samega sebe poklical, slišal eko in se ter, ne, zaslužno samega sebe zaradi okay, nekaj višjega, okay. Sem pa zgubil ta trenutek. Dajmo se mogoče na to vrna. To pomeni, če je nekomu vse eno, ja. Ima večje možnosti, da do, recimo, do uspeha. A smo rekli pred to? Ne, nima vse eno. Ok, no, dajmo, kad tega nisem čisto razumel. Ja, vse eno bi bila čisti, vse eno bi bil čisti odpis pomembnosti česarkoli. Tako, to pomeni za high performance, zdaj ti ne sme biti vse eno. Da, seveda ne. Ok, kaj pa potem je optimalno za high performance? Da ti ni vse eno za sam proces, recimo. Treninga, dela. Okay. Da ti ni, kaj jaz mislim, da je bi moralo neko bolj centralno vlogo igrati v družbi, svareta odgovornost do ljudi, ki nekako, kar smo že odprli, gravitira na pojem spoštovanja. Ne? Se pravi, do tega, za ta del mi ne sme biti vseeno. Se pravi, kaj je neka morala, ne misliš? Ja, okay. V takem mal drugačnem pojmu. Ne? Se pravi, ja, bolj zenovsko ti misliš, ampak ja. Ja. Zenovsko, biološko. Ne? Ja, ja. Tukaj je zopet morala, potem nastane nek, kot nek okvir, po katerem začnem presojati situacije, ki imajo lahko zelo čudne izhode. Spoštovanje pa samo po sebi vključuje neko tako zmerno neinvazivnost, kako bi rekel to. Ne? Spravi, ja, ker tudi sem se spomnil ponižnosti, ne? Sam tudi ta beseda ima veliko teže gor. Ne? Kje imamo težavo? Ponižnost pomeni ja, sebe, sebe, da sem niže, daš, tako, nižam ne? Do neke avtoritete, do nekaj višjega, do nekaj poklicanega, da ne vem kaj, okay? In zgubljam bistvo prostor svobode in pravzaprav v imenu tega višjega jaz lahko počnem stvari, lahko te prizadanem, lahko te tepem, lahko te, okay? Zakaj? Zato, ker je više dobro, ok, to upravičuje. Ne? Spoštovanje, direktno spoštovanje med nami pa tega ne, ne odpira toliko možnosti zlorapa. Kako je. Gremo na vprašanja. Imaš ti še kje? Ne, ja, dajmo. Ja, mi smo imeli ene par vprašanj, pri katerih smo velik časa se zadržali. Ne? Mi smo se glih strinjali, pa sem mislil, da bi bilo zanimivo z Tonijem to razdelati. Aha, da posežem kot razsodnik. Kot arbitrar. S katerim se boste strinjali, naši sosedi. Ja, okay. Pa ker nisi izbran ti, pa se ja, ne grem več. se pravi, debata je bila o uspehu. Ja. In dve komponenti za uspeh. Katera je bolj pomembna? Trdo delo ali sreča? Aha, zdaj vidim, zakaj niste prišli do konca. A si daš malo bliže mikrofon? Ja. Kar tako k sebi. Ja, takole. Evo, super. Ne vem, kako vam naj v bistvu pravzaprav opišem banalzičnost tega vprašanja. Ne? Pa bom probal na način, kako je postavljeno vprašanje. Simple. Simple. Pa ničken, da ne, ok, boste vi ocelili to. Okay. Se pravi, če imam srečo, mi še k zraste. Je tako pregovor. Okay. Očitno. Odgovarjal vam bom skozi take posplošene modrosti. Okay. Ker je to tako posplošeno vprašanje. Skozi, okay. Če imam srečo, mi še k zraste. Druga je bila kaj? Ker je volja, tam je pot.
Okay. Štajerci imamo, zato da vam še malo zapletem, še eno tako umestno, to je, če znaš, se še lahko z motiko obriješ. Okay? Dobro. Dobro. To so take silne posplošitve, ki v resnici nimajo nobene, pravzaprav nobene veze, nobene vzročno posečene linije, oziroma imajo, vendar ne tako, kakor se razlaga z uspehom. Če gremo mi nek uspeh, graditi nek prognostičen model uspešnosti, a ne, napovedovanje uspešnosti, moramo v bistvu kaj ugotoviti, vrsto nekih dejavnikov, ki vzročno posledično, ne, če se kdo z ekspertnim modeliranjem od vas ukvarjal, okay, ekspertni model, pravzaprav gre za regresijsko analizo faktorjev, ki prispevajo k uspehu, vendar ima in te faktore potem različno ponderiramo. Jaz morda zaradi vidika uspeha spomnim se enega primera, ki sem delal, mladinska košarkarska reprezentanca, v kateri sta takrat igrala ne vem, če se še spomnite, Rašo Nesterović, Marko Milić in tako dalje. Okay, in ko sem te podatke analiziral, recimo je bilo pri en podatek, ki se ga ful spomnim, je kako je, retroaktivnost je seveda nekaj pojasnjuje, kaj je lahko zelo bajas, ne? Spomnim se, je zelo Marko Milić, vi se morda ne bote tako spomnili, on je res bil zvezdnik in vse je štimalo. Tako, ja. Tudi vse je štimalo. Njegovo ceno odraša, ki je bila mičke nižja v tem ekspertnem modelu. A ne? Tisto, kar je bilo pa recimo najbolj, ker se tam meri, se pravi, od psihomotornih sposobnosti, psihologije, ne, taktik, motorični testo in tako dalje. In en test se ful spomne, da sta imela zelo en rezultat, ki v resnici ga ne bi pripisoval, to je vodenje žoge med slalom, se pravi, gre za neko tako prostorsko dribling in to, kar je bil Marko ful boljši kot Rašo, ker je bil pač player, on je bil pa center. In imel Rašo ful visok skor tam, a ne? In potem seveda, ne, zgodovinsko približno veste, kako oba dva sta uspešna, ampak bolj uspešni je bil tisti, ki imel slabšo napovedno uspešnost, a ne? Kar smo pri se tega spomni, da v bistvu tam je pa imel tako visoko oceno, da bi jaz imel vedno zadržek, da mora imeti ta človek še nek športnik, mora imeti še neki noter, kar morda ne vidimo, nek, ne, neko tak zanimiv ta uporabo inteligentnosti, ki bi se lahko, če te spomnili, potem tudi Draženo Petroviču vrnemo, ki je tako tak zanimiv mindset, ki se mi zdi zelo dobro, zlasti za te ljudje, ki iščemo neke priložnosti v življenju, oddemonstrira. No, in zdaj, tisto, kar smo včasih delali pri tem ekspertnem modelu, so pravi, probali smo vse živo ujeti, se pravi, kaj pomeni ekspertni model, da daš 100 točk celi diferencialni strukturi, ne? Se pravi, koliko ima nekdo motorični sposobnosti, koliko ima intelektualnih, kognitiv, okay? In potem to razmečeš, ne? Po koliko misliš, da je posamezna veja pomembna, koliko prinaša k skupnemu uspehu. Ne? Okay? In zdaj seveda to postane potem bistveno komplicirano. Ne? Zdaj tisto, kar pri tem ekspertnem modelu pogosto bilo spregledano, je pa vpliv okolja. In ta del smo se že prej pogovarjali, da večina ljudi pravzaprav ne zboli zaradi tega, ko odpotuje, ker se sprosti temveč zaradi tega, ker pride v kompletno novo eksistenčno biološko okolje z ful spremenjenim ekosistemom virusnih bakterijskega okolja in tako dalje. Okay, da nismo recimo sponderirali to naključnost različnih pozicij eksistenčnih, koliko pravzaprav to vpliva, ne? Ker, ne vem, Gladwell, prebojniki in tako dalje v pravem trenutku prave, ne? Okay. In da je bilo to premalo pravzaprav sponderirano. Ne? Se pravi, če hočem nekako to razmisliti, je pomembno, da rečem, aha, ok, kaj jaz mislim, da je, razmislim, kaj vse bi lahko prispevalo k rezultatu, kako to, ne? Se pravi, da se upojavlja te teorije 1%, kaj iz en kulture, 1% vsak dal, ne gre tako hitro v resnici, niti eno promilo, ne? Okay, ne morem delati spremembe, bistveno počasneje biologija poteka, ampak
misel je dobra, se pravi, da vsako malenkost potem probam optimizirati. Ne? Od tehnike, taktike, priprave, mentalne priprave in tako dalje. In tukaj nima nič pravzaprav tako zelo, zelo odločujočega vpliva, ko gremo dejansko gledati, kako bi mi, kje bi mi lahko vplivali za to, da bi naredili nek bistven premik v rezultatu. Ne? Ne? In ta okolje, recimo, nismo ponderjali, sreča služi nekaj v nekaj kontingenčnim pogojem v okolju. Plus geni. Da. Vse, se pravi, od genetike, če gremo po sapolskem, se pravi, da, vse, cela zgodovina pravzaprav. Ampak bi rekel, da lahko v te dve košari, trdo delo pa sreča, da lahko vse te karakteristike ali daš v eno ali drugo. Zdaj, če mi dva dajeva srečo pravzaprav v okolje, ne moreš izločiti. Ne moreš izločiti sreče. Tako, ja. Ne moreš, se pravi, ti si lahko ful trdo delaš v Afganistanu, imajo še boljše zime kot pri nas, pa lahko ful trdo delaš, pa ne boš dosegel smučarskega rezultata. Je, tako, pa si lahko daleč ne bolj trdo delal. Ne? Pa si rojen tam, jebi ga. Ne? Okay, nima sreče. Okay, se pravi, sreča v resnici ful pomembna. Ne? Gledal to ponavlja, da je v bistvu sreča ful bolj pomembna. Če hočete ne, realizirati, ne vem, 300 ali pa 500 milijonov revenue z motivacijskim predavanjem, potem slovensko okolje, pač nimate sreče, se Jani pač tukaj rodil. Okay. Je Jani ne imel sreče, da se ni v Ameriki rodil. Ja, ali lahko ful trdo dela. Tako, pa lahko ful trdo dela. Ne? Ja. Istočasno... On kaj v prazno poganja. Trdo delo je pa seveda nujno potreben pogoj. Okay, se pravi, zakaj? Zato, ko sem jaz v nekem konkurenčnem okolju, če sem na pravem mestu v konkurenčnem pogoju, me to v bistvu diferencira, mi da neke komparativne prednosti. Zelo težko je, da jaz prijed do nekega rezultata samo zaradi sreče. Ampak, če si lahko samo eno izmed teh dveh stvari izbereš, si verjetno srečo izbereš. Ja, ker ti še zaraste. Kaj? Ja. No, ampak, okay. Ampak, če si izbereš zgolj trdo delo, se rodiš v Afganistanu, brez ene noge, si mogoče 70 IQ-ja imaš, vse to, kar vpliva sreča, imaš najnižje, verjetno si ne bi izbral trdega dela. Ne? Se pravi, bom pa najbolj hardworking človek na svetu. Ne? Ti ne bo verjetno pomagal. Pa, ne vem. Ti v tistem okolju, ne? Ampak ne bi bil uspešen po nekih generalnih standardih, to lahko generalnih standardih, kje? Ne, recimo svetovno, lahko rečemo. Vedno vprašanje, kako je leto, to tekmovalno okolje, kako ga raztegnem. Seveda. Okay. Ja. Ok, se pravi, sreča, Jani. Gremo naprej. ok, če smo zelo praktični, kaj si se do zdaj naučil, pa mogoče imaš kak na svet za nas mlade? Eno področje, ki se verjetno vsi zavedamo, da je ekstremno pomembno, imamo pa zelo malo nega znanja, ne? In zato to povzroča veliko bolečine problemov. Izbira partnerja in nasplošno na sveti o partnerskih zvezah. Tako čisto splošno. To so take klasične moške zdaj. Ja. Moram strajno ponavljati, da ne dajem na sveto, ker ne bom trpel vaše bolečine pri neuspelih poskusih. Okay. Tako da mi moraš malo bolj konkretno vprašati. Kaj je problem, nekem, Jani? Kje točno imaš problem? Zdaj sprašuješ po nekem odločitvenem kriteriju v konkretni situaciji. Mičken mi bolj zdefinira konkretno pa ni, situacijo. Pa... Ja, to pa ni tvoj na svet človeku v 20-ih. Ja, ne dajem na sveto. Okay. Ja, težko je, vidiš, težko je. Priporočila za boljšo izhodišče človeku v 20-ih, ki se zaveda pomembnosti partnerske zveze. Ali pa kaj bi malemu Tonijo rekel, ne? Ali pa tako. Pa mogoče čist kot neko prepoznavanje vzorcev, ki si jih videl pri sebi, pri pacijentih, pri friendih, a ne? Težko ti dam priporočilo, lahko ti pa dajem orodje, kako se pogovoriti s samim sabo.
Okay. Okay. Sprej, jaz ne vidim, ne, ko tvoje pokroko dvignem, nič, kaj ti v resnici misliš, kaj ti preferiraš v resnici, niti kaj doživljaš. No, se pa verjetno... Hetero moških, pa pri moških je to lažje kot pri ženska. Okay. Lahko ti pa dam neko orodje, pogovora z se pravi, kontaktiranja samim sabo, po transakcijsko z egostanjem ali pa z malim ti, a ne? To pa naredimo tako, da morda dobro ne samo za odnose, temveč je dobro za večino pomembnih eksistenčnih situacij, za če že spostavljamo ali pa imamo potrebo po notranjem dialogu, da to naredimo, se pravi, relativno kvalitetno. Pomeni kaj, da si jaz grem, da si predstavljam, da ne, grem ali pred neko gledalo ali pred neko vodo, se pravi nekje, kjer vidim odsev in v tem odsevu vidim sebe v starosti, kakor se spomnim, recimo 7, 8, 10, 12 let, ker sem imel pač neke predstave o življenju, kaj vse bom jaz naredila, kakšne jaz bom, ne, okay, kaj bom pomenila v družbi in tako dalje, se pravi, ne, okay, ta, tudi fantazmatsko mišljenje, vendar, ne, se začnem pogovarjati z to malo punčko, z tem malim fantom, z in z tem malim Janijem v ogledalo, ali sem zdaj res tisto, kar si je ta mali Jani predstavljal v preteklosti, kaj je želel, ali je lahko ponosen name, ali sem, ne, realiziral svoje sanje, ne. In pogosto, se pravi, kot terapevtska vaja ali pa vprašanje, če je to terapevtska vaja, mentalna vaja. Večina ljudi se potem malce razjoka, zlasti punce, ne, mal, ne, so zanemarile sebe, ne, kateri del sebe, ja, ta del sebe, tisti, okay? In se pravi, skozi ta notranji dialog lahko začneš, ne, v tvojem primeru, ki si dober v postavljanju ciljev, morda ta cilje redefinirati, rečeš, aha, jaz bi želel, da so bolj usklajeni z tistim, kar je v resnici v meni, z mojim srcem in tako dalje. In tako je v bistvu ga najbolj kot tehnično skalibriraš. Kaj pa to je, je pa pri tebi toliko različno, ali pa pri Andreju, ali pa pri Klemnu, ali pa pri meni, da seveda, jaz iz svoje perspektive ne morem dajati na svete za ta tvoj dialog. So pa neke vzorci, ki so bolj uspešni, če vzajemo za kriterij srečo ali pa well-being, ko reče Klemen, kot mogoče drugi. Ker recimo v biznisu vidim, da preveč ljudi hoče inovirati tam, kjer bilo boljš, če bi kopirali best practices. A, ne? Ja. A se strinjaš, da je v življenju isto, ali misliš, da je boljš, če človek potem inovira in išče best practices znotraj sebe? Ali boljš gledati na vzvam, pa reči, ok, 100 ljudi je naredilo to, vsak naredi nekaj po svoje, kaj pa za neko vzorc, kaj so naredili ljudje, ki so več vzeli tega life, oziroma boljš, na tebi bolj kvaliteten način, po tvojih vrednotah živeli boljši life? Ok, ja, kar rekel Steve Jobs, ne, nikoli v življenju ni bilo nerodno ukrasti boljše ideje in v glavnem je pokradil vse, kar je pa naredil boljši produkta, ne, pa ne, ima večina od nas njegove produkte. Jaz mislim, da ja, v osnovi je stvar zelo preprosta, jaz mislim, da je okolje vedno bolj pametno od mene, ne, in za vprašanje, ki je jaz do pravih informacij pridem in jaz mislim, da se je smiselno iz okolja učiti. A ne? Se pravi, koliko pa inoviram, pravzaprav je tako uspeh di, kaj jaz počnem, kako jaz iz vseh teh v polistrukturni situaciji, kako jaz zajemam podatke, kako to zlagam skupaj in kako način dela, kako delam. Ne? Okay. Uh-huh. Jaz mislim, da pravi, da se moj kolega Simon moti, a ne? Kateri? Start with why. Kateri Simon? Start with why. A ja, Sinek. Ja. A ja. Okay. Okay. Ja. Simon. Uspeh je pravzaprav v how vedno. Okay. In zato, ker ne gre za inoviranje, gre samo za to, kako zložiš neke stvari skupaj. Mm. A ne?
Noben vrhunski športnik si ni izmislil, Dončić si ni izmislil, nobenega novega meta, nobenega novega driblinga, nič si ni nove, ok? Ampak je, kako to on počne. Ampak verjetno so ljudje, ki imajo boljši why, imeli... Why je to, ta je smisel, ta drive, ok? Kaj pravzaprav iz mene iztisne tudi nekaj, kar morda neka stvar, ki ali pa, iztisne iz mene, kar ni več sustainable. Okay? Neka više pokličcanost, okay? Jaz mislim, da to ni nujno za high performance, pa da je v zelo veliko primeru nevarno zlasti pri kakih izgorevanjih in tako dalje. Okay? Tudi če ta why, če se navežemo na prejšnji pogovor, zunaj tebe, ne? Ja. In ko postavljam neko problemsko situacijo, seveda je ta why. Se pravi, kaj je to problemska situacija? Why pravzaprav se vprašamo sponte iz coachinga, kaj dobrega meni, moje mikrookolje ali okolju celemu svetu dobrega prinese. Ne? Okay. In je iz tega ta preveritev smisla seveda je dobra, zato da rečem, aha, to res nekaj v družbi dobrega prinese, če ta problem rešimo, vsi se participiramo na te dodane vrednosti okay. Vendar mislim, da ni nujno, da z tem štartamo, ker uspeh rezultira dejansko v težko sem dober v nogometu, če jaz razmišljam, zakaj igram nogomet. Kako naj to razložim. Ne? Samo kako. In mislim, da večino uspeva je ta, da je to malce odvod, lahko sem kljub temu uspešen ali pa morda tudi zaradi tega, mislim pa, da je to manj pomembno, kot se poudarja, da je to pač ostanek neke pretekle ideologije, ki jo poskušamo na novo inovirati pa umestiti, zato ker mislimo, da mora biti in si izmišljujemo nove umestitve tega, kar pravzaprav ne bi rablo biti. Ne? Kaj pa misliš o, recimo, če primerjamo, vemo, da IQ nekako korelira z nekim uspehom v današnji družbi, precej močno. Ja. Kje pa vidiš vlogo EQ-ja ali pa kako vidiš povezavo med tema dvema? Odvisno, kako mi daš časa, ne? za razlago. Kogar hočeš. Ja, moram malce zdefinirati, kaj EQ je, pa kaj je IQ. Ne? No, se gdemo bolj zdefinirati, tudi za kakšne poslušalce bo zanimivo. Ne? Ja, IQ je kaj sposobnost izkoriščanja svojih kognitivnih zmožnosti v reševanju problemskih situacij. Zdaj, te problemske situacije smo unificirali in je del tega IQ je sicer merljiv, del pa ne. Ne? Mi smo včasih v starih časih še ko smo na fakulteti to, testirali, IQ meri za pisalno mizo je velika neumnost. Okay. Torej, tudi IQ test nismo delali za pisalno mizo, ampak si šel, ne vem, na gred stat ali pa na eni nogi stat, šel v ne, problemsko okolje, ne, kjer vi zdaj začnete se zabavati, ne, pridejo Spravo, žene, misliš, notre punce, ter, jaz pa IQ rešujem. Te testi, ki se rešuje za IQ, po tvojem niso to, dobri. To, mislim, so dobri. Ne zmeriš dobro IQ. Prvič, ga zmeriš, vendar ga ne zmeriš v celoti, pa dobiš lahko tudi zelo variabilne rezultate. Meni so, ko sem se igral veliko za tem, tudi do 50 točk varirali. A ne? Ja. Je pa, resen se 2 leta intenzivno za tem ukvarjal, sem ful treniral reševanje teh konceptov, pa vse žive teste, ki sem lahko dobil na kupo, sem ful reševal. Ne? In se lahko rezultate tudi take precej okay, neverjetne nabijal. A ni IQ sposobnost prepoznavanja vzorcev. To ni IQ testi. Sej s tem pol ti lažje rešuješ probleme, ne? Ja, ampak to ni IQ test v osnovi meri samo to, kako hiter si ti sposoben prepoznati nek vzorc. Ne? Oziroma, kako hiter, kako dober. Ja, takšne so naloge, no. Mislim, ker sem jaz rešval, so zgolj vzorci, ne? Ja. Mislim, veliko je teh vzorcev geometričnih. Samo to je bilo, namen si, ne? Ja, namen si, ja. Imaš pa v bistvu še vrsto drugih takih kompleksnih, ki so storytelling, pa moraš reševati. A ja, ok. Jaz sem tam v 90 letih, je bila en knjigo, iz katero se največ zabava, je naslov knjige, poznate naslov te knjige.
Kaj? Knjiga je prišla ven in yeah. Naslov knjige je bil poznate, naslov te knjige. Ne? Okay. Tam je bistven tak lep redosled, ful, tak, debela knjigica, ker je zbranih cel kup nekih logičnih nalog, ampak je tak super algoritem, ker si v bistvu ti od brezveznih nalog, mal ogankarski, potem mal brezveznih logičnih, do taki, da moraš imeti res že, to, ko si rekel, v vzorcu moraš ti vsaditi rešuješ nek vzorec, moraš imeti že kar zapleten, kompleksen algoritem, ki ga noter nese, zato ti ta problemska situacija, problem rešiš. Tako da, jaz sem tega v bistvu reševal, mislim, da ne 2-3 leta, hobi sem imel to skozi, ampak ne 2-3 leta sem reševal tako po 8 ur na dan, sigurno. In se seveda naučiš, to je v bistvu pri pouku me je bilo dolg čas, če sem bil pri pouku, pa sem to samo to reševal. In seveda se naučiš te tehnologije reševanja takih problemov. Vendar je ta IQ, po mojem mnenju, je reševanje problemskih situacij. Okay? EQ je pa reševanje problemskih situacij z živimi biti. Uh-huh. Okay? Ne, aha, tam je tudi reševanje, ni neka empatija, da si ti sposoben se uživeti v kožo drugega, ampak misliš, da je prav reševanje... Da ne bom kak grdiga besedišča uporabljal, to je pač rezultat zrenja nekoga, ki pač ni imel najbolj srečne situacije v življenju, tisti trenutek. Ne? In je ta empatija seveda za njega pomembna zaradi tega, ker je bil... hendikepiran po vprašanju, razumevanju in spoštovanju njegovega doživljanja v nekem trenutku. Ne? IQ je pomeni kaj? Se pravi, kaj je čustvo? Čustvo je kaj? Spet vprašanje, kako ga definiramo. Ne? Mm. Če gremo čustvo, strogo nevrološko je čustvo telesna funkcija, ne psihološka funkcija. Ne? Mm. Se pravi, cel koncept, cel mehanizem pa seveda je vrsta nekih psihološki funkciji še, ne, percepcija, valorizacija, mišljenje, razum, uklapljanje, katero obliko vedenja bom sprejel za to, da po, dosežem neko adaptacijo, ne, adaptivno investicijo. In iz tega ozira je v bistvu, ne, se pravi, IQ je pravzaprav, če neko psihoterapevtsko funkcionalno definicijo damo, IQ seveda v resnici pomeni, ampak je to v bistvu pravzaprav vse združljivo skupaj. Ne morem pravzaprav... Ker hočeš reči, ker imam višji IQ, zato tudi lahko klasične probleme... Ja, zato, ker so usklajeni ker z ljudmi, rešujem, imam viš. Ta del sočutja se malo poudari, vendar tako, rečemo, okay, če imamo čisto v teorija čustvene inteligence, se imamo 4 osnovne stebre, prepoznavanje lastnih čustev, ne, ravnanje samim sabo, prepoznanje čustev pri drugih in medosebne veščine. Ne, okay? Ravnanje medosebnih odnosov. In zdaj, če greva recimo že na prvi steber, prepoznavanje čustev pri sebi, je zelo preprosto vprašanje, ker nekdo reče, da je čustveno inteligenten, mu rečemo, aha, okay, zdaj pa naštej 50 čustev. Pa mora biti čustva, ne vedenje. In tako dalje. Ne? Se takoj, ok. Dobro, se pravi, ko gremo v to definiranje čustva, pa kaj tisto, kar v tem čustvenem spektru ali pa v pri čustvih merimo, moramo vedno izolirati in govoriti ne o čustvi, temveč govorimo samo o neki funkciji ali pa delu funkcije čustev, ki ga merimo, izoliramo in ne moramo pospleševati. Ne? Uh-huh. In zato sem, ne, empatija, se pravi uživljanje v drugih, razumevanje drugih kot je pač samo en del čustvene inteligentnosti. Ja. Kaj pa praviš na to korelacijo med visokim IQ-jem pa depresijo? A je to recimo klinično ali pa znanstveno nek konsens, da je to res, ne vem, če si že slišal, pa če je, zakaj misliš, da do tega prihaja, ne, ker ful mi je vedno zanimivo, ne, ker to je tudi ta naval doskrat redko ravikant, ne, če si toliko pameten, zakaj bolj nisi srečen, ne. In jaz mislim, da lahko pride do tega, da premočen procesor v glavi, v bistvu škoduje temu dotičnemu organizmu. Jaz
prvo bi anuliral ta pomembnost sreče, pa bom, ga bom z besedami Slavoja Žižka reč, ona reče, najbolj srečnega gospoda na svetu. Zakaj bi moral biti srečen, če sem lahko recimo zanimiv? Je good luck, Žižek, ne? Mislim. Ja, ful zanimivo se, meni vse zanimivo. Kaj, ja. Zakaj bi mogel biti srečen? Okay? Ker je boljš. Ja, v ne vem, če je. Ne, v Dubaju je ena happiness street. Ne? In mi da tako, da je dobra, se peleš tam razmišljaš, ne, zopet izognem se grde besede, koliko jih je na tej ulici nesrečno končalo? Okay? Koliko se jih je pobilo, ne, na tej ulici v prometu? Ne, tako, ne, po tej poti sreče, okay, se ljudje neposredno ubijajo. Ne? Okay. Ja, kaj imamo mi v slovenščini, imamo, nimamo besede za to. V angleščini imaš luck, pa happiness. Da. Mi imamo pa tukaj sreča, sreča. Spravo, oni so imeli nesrečo, niso bili lucky. Ja. Ne? Torej ne smemo zamenjevati. Ampak vozijo se pa svoji poti sreče. Ja. To pa ja. Okay. Niso imeli pa laka. Ne? Ja, pa so, bili, pa, različ... pa so bili zaradi tega nesrečni. Je to pa ne vem, ne. Okay. Takrat jih več ni. Okay. Ne, ampak... so ostali brez noka. Okay. Ne, če bi Žižka, no, če smo se glih dotaknili. Jaz mislim, da Žižka vzememo, mu damo 200 mg MDMA-ja, pa mu rečemo, aj boljše to stanje, ali ono prejšnje stanje. Zdaj si vsa primer si da pri Žižku, se verjetno to ne bi spremenilo. Ne, ampak jaz mislim, da ni dvoma, da bi on, on rekel, da je to stanje boljše za organizem. Ne? Ja, ja, sem ti si... Bistu, mogoče bi bil pa manj zanimiv, ampak ti, njemu bi bilo vse enega. Ti si radikalno porušil ravnotežje organizma v pozitivno stran, okay? Ja. In zdaj ta, to postavljaš pa to kot normativ. Ja, ampak recimo, da rečemo, da gremo 50 let v prihodnost, 100 let v prihodnost, vemo, to... kateri hormončki, receptori, se upravičujem, spodbuja tako stanje in pač daš voljum na več. Ja, sem polje to isto, ker homo... si skozi kupuješ nove stvari. In to je, homo... je homeostaza. Ti, seveda, ta del počutja lahko, si te del počutja pravzaprav mi ne moramo meriti. Kaj mi merimo, je naš odnos do tega počutja. Ne, lahko tudi merimo koleracijo med tem. Ja, bo nov normativ, ampak tvoj odnos bo še vedno, da nisi dovolj srečen, ker pa Andrej srečnejši. Jaz mislim, da na mojem testu, da ne bi... Kje je lestvica? Kje je sto? Tam, kjer razgubim že razum. Ker sem toliko srečen, da zgubim razum. Ja, mogoče. Lahko je še več. Da. Ja. No, ampak še vedno ga, recimo, da ima toliko razuma, da ga lahko vprašamo. Kako gospod je? Slavoj, kako si? A je zdaj boljše srečen ali prej? In jaz mislim, da ni dvoma, da bi rekel on, da je zdaj boljše. Da bi se on odrekel tega zanimivosti. Jaz se tle strenjam s Klemenom, pa mislim, da tvoje mnenje tle šteje manj, zato ker nimaš te izkušnje. Ok, a imaš ti izkušnjo narediti produkt, za katerega ti vsak dan vsaj 10 ljudi napiše... To mi je spremenil življenje. Meaning? A imaš to izkušnjo? Kaj ti napiše vsak dan veliko ljudi, ej, hvala, kaj si mi pomagal s tem, kar si naredil. A imaš to izkušnjo? To pa ni tvoja hipoteza je, da je to boljš. Ne, kolikor... sve ste samo sprašujem. Okay. A imaš to izkušnjo? Vsak dan ne. Ok, pa ti tu ne moreš pol anulirati tega, da jaz nimam izkušnje jemanja ajuaske, ne? Mm-hmm. Ne, ajuaske, tle smo pa MDMA. Dobar, MDMA, whatever. Neka substanca, ne? Ne, ampak kot da... on ne more zate, ti ne moreš za njega, ne? In tle smo se specifično pogovarjali. Na sej. Jaz rečem, ti ne veš, kako je zdaj sedeti na tem stolu. Ja, zato je to brezpredmetno. Zato ti ne moreš pol reči, da veš... da bi Slavoj Žižek v to vzel, ker mogoče on uživa v temu, da je kontroverzen filozof. Lahko naredimo test. Lahko si namen Slavoj Žižka zdaj, kaj. Imamo še nekaj časa, pa te vprašam. Ja. Veš kaj, zanimivo bo, ker ne bomo mogli narediti testa, ker boš pa ti spoznal moj občutek. Ne, mi bomo tebe takrat vprašali. Ja, razumem. Ampak ti praviš, da boš... Ampak veš, da bo zvedel, jaz.
ti pa ne boš, ti boš imel pa manj informacij. Ne, bo, absolutno. Lahko razložim skozi neko tako otroško zgodbico. Spomnim se, čez vikend sem hodil do očeta v nedeljo v službo, ker sva igrala ping-pong. Okay? To je bilo meni tako ful doživetje. In to bilo na nekem podstrehi njihove upravne stavbe, to pogosto je bilo po zimi, to bilo neogrevano, mrzlo, včasih so bile še ne ful trde ping-pong žogice, ki se zdaj vzmejo plavi noht. Okay? To je bilo, ne, to je bilo res meni tako doživljajsko, ful tak lep vtis. No? In ker bo to lesno podjetje, je to podjetje imelo neko kurilnico. So, oni so ogrevali svare celotno proizvodnjo z odpadnimi produkti otroškega izdelave otroškega pohištva. Okay? No, in potem sva seveda mi dva odigrava ping-pong in to je bil v bistvu cel protokol in greva na kokto oro, okay, in neseva to lepo k korijač je bil takrat glavni. Ne, okay? In to je bil to ful velika kurilnica in tak ogromen kamin. Mislim, kamin kurilnice. To je bil tak ogromen, res plamen kurilj. Ogromna peč. Okay? In zdaj seveda tam izprijem iz hladnega, prijem na toplo, okay, s fotrom, imam se super, a ne? Odprijem pijačo in on je imel tako lepo sedežno pred to pečjo. Okay? In si predstavljate ta občutek odprtega ognja, biti z očetom, biti z... Okay? Dobro. In to tako strahuji, piješ, takrat ni bilo, tu smo izjemoma, je bila kakak koktar, če sem samo vodo pil. Ne? Okay? To je bila res nagrada, se pravi čisto, ne? Čista nagrada. Okay? In zdaj to počasi pijem, uživam v tem in počasi ta dražljaj postaja neprijeten. Ultimativno, okay, prijeten dražljaj meni postaja neprijeten. Okay? Postajalo mi je vroče, okay? Malce zatohlo, ne? Omejujoče, nisem se mogel več gibati. Spomnite se, zakaj imate centralni živčni sistem, ne zato, da ga nagrajujete. Okay? Dobro, tako dalje. In mi je postal kaj vir sreče, užitka, ugodja. Srečen sem bil kar radio, to je to v mojem življenju. Okay? Okay? Je postal kaj? Dalj časa sem bil tam na izviru sreče, bolj sem postajal nesrečen. Uh-huh. Okay? In jaz mislim, da je to, ne? To je v bistvu Andrej htel povedati. Da pademo na nek base. Nekam, da. Zdaj pa ti tvoje... Tako tvoja predpostavka je pa, da ne rabiš padeti. Jaz mislim, da je to tudi morda možno, pa da to tako bo, ampak... No, to ali pa da lahko base dvigneš? Sveta ga lahko. Sem v biologiji si zapomni, da grejo stvari hitro samo navzdol. Hitro si nogo zlomiš, okay? Progresivnih adaptacij pa nimaš hitro. Niti 1%, kot bi želeli, da je. Ja. Veš, kaj je to vprašanje, ne? Ker tukaj vidim, da je velik... vedno se vračamo k temu, a ne? Sreča, kaj boš, smisel življenja, sreča in tako naprej. Če ti pogledaš najbolj pogosto funkcijo ali pa najbolj pogost pojav, ki ga lahko z matematično funkcijo opišeš, je to pač sinusna funkcija, ne? Gre takole. Uh-huh. Ne? Kaj so primeri? Recimo dan, noč, ne? Imaš svetlo, temno, ne? Srčni utrip, ne? Utripa, ne? Spanje in budnost, ne? Spiš, si buden. Se pravi, skozi imaš neko amplitudo, ne, pa frekvenco. In po moje je isto pri sreči. Ti ne moreš dosesti sreče kot ene črte, ker kdaj je ena črta, ki si mrtv, ne, tist dela tak, pa in takrat je konc. In jaz mislim, da ljudje delajo napako, ki iščejo v sreči to črto. Ne. Ti imaš pa, boš vzel neko substanco ali boš naredil nek hud projekt in, ali pa zaslužili keša, boš gor, ampak pa boš padel dol. Pa boš spet mogel gor, pa boš padel. In jaz mislim, da življenje je sam ta...
Da, in jaz mislim, da, se, da, da, to, da to bi so ena temeljni zablod, da ljudje razumemo kot neko konstanto v formule, okay? Kot nespremenljivko, recimo ja, zdravje ja. Je nespremenljivka. Ja. Zdrav si ali pa nisi zdrav. Ja. Zdravje je taka huda spremenljivka ja. Aktualna v vsakem trenutku, da je sploh ne more zdefinirati. A lahko odgovorim ja. Na to? Jaz mislim, da se ti ta analiza obema, da se podre, če jaz vzemem ven iz tega čas. To vedno... Ja, sigurno. Ker... No, okay. Ampak mi smo bitja prostora časa. Morda. Bit je, čas je. Heidegger. Jaz mislim, da smo, ampak občutek časa je tukaj važen. Občutek za čas. Ne? Ja. Da. In če tega damo v stran, recimo neki smo se pogovarjali o flowu, kot ulti, ali pa neko meditativno stanje zelo visoko, ali pa zelo visoka doza MDMA-ja. Ne damo časa v stran, zavedanje časa damo v stran. Ampak to je vse, kar poznaš ti, kar se tiče časa, takrat. Ne? Tako da je v bistvu vseeno. Ne? Ti ja, okolje pa ne. Okolje pa ne, ampak takrat, ko sem jaz tam, čas dejansko ne obstaja. Ne, ne, ne čas je, obstaja. Obstaja. Ok, to je zdaj... tvoje doživljanje časa ne obstaja. Doživljanje, obstaja, ja. Obstaja, tvoje doživljanje časa obstaja zaradi tega, ker je to doživljanje je v neki verigi. Uh-huh. Je tako, ko se ti igraš, uh-huh. je nek začetek, je nek konec igre in tako dalje. Se pravi, čas obstaja. Sam si ti noter v času. Uh-huh. Okay? Ampak pol za nazaj še ne vidiš. Ja. Ja. Še ne za nazaj ja. Lahko to analizo. Tako da žal, ta teorija ne bo padla najna. Še, še. Ja, še daj. Jan vas je, Jan ima sigurno. A čaj ste kako spila do konca? Ja, ja. Dobro, malo še počakamo. Pa. veš, kaj mene ful zanima? Tako, ful mi je bilo zmeril šečin od, od našega skupnega frenda Jana, sem se tega zelo naučil. On zelo optimistično gleda na nove generacije in mislim, se zaveda problemov nove generacije, ampak krati je, ima to sposobnost, da se od njih ful veliko stvari nauči. Mene pa zdaj zima kontra, kaj so neke naše zablode, ali pa prej si rekel, da imamo neke novodobne new agerske prakse, a ne? Recimo, preklemno je to za neka meditacija, pod meni da sem hodil nekega Tony Robbinsa, ne vem, kaj imaš ti, Andrej, kaj pa tep new agerskega, a imaš kaj? Ne. Nimaš, ja, okay. Se smo že definirali, da je on razsvetljen, smo že par epizod nazaj. Ja. Kaj si misliš, to bi prvo, kaj si misliš o teh new agerskih praksah, kaj izvajamo, a imaš kak komentar glede tega? Ne, jaz, tako, neka osnovna izhodišče je, da vsak poskuša pravzaprav maksimizirati kvaliteto lastnega bivanja, katera pot je najboljša, katera je najslabša, ne vidim nobene potrebe, da bi kakorkoli to kategoriziral. Vsak se proba znajti na najboljši možen način. Zdaj, če je to new age, je pač new age. A ne? Kaj od new age-a? Ostro ločim, se pravi, maksimizacije kvalitete bivanja ali pa lastnega ugodja, kakorkoli, od tega, kar potem, ko pademo v nek performance okolje in zlasti performance okolje, ga razumem širše, se pravi, vso vplivanje na okolje. Okay? Tam se pa vključi odgovornost do drugih ljudi, okay? Tam pa seveda moram oklapljati znanje, vedenje o tem, kaj dejansko deluje, koliko deluje, kakšna je vzročno-posledična slika, ne samo kakšne so korelacije, kakšna je kauzalnost in tako dalje. Ne? In zdaj, ne vem, zdaj, če smo pri čaju, je new age, kaj new age pripelje, je v bistvu, da koordinativ način mišljenja zamenjuje za subordinativn. Zdaj, koordinativ način je na vzhodu, ne? Pri nas je pa subordinativno, se pravi kauzal. Mi korelacije prevajamo kauzalno.
Mi smo temu bistveno bolj inklinirani kot vzhod. Ne? In ko gremo v bistvu brati vzhodnjaško literaturo, daoizem, zen in tako dalje, ga mi prevajamo v kauzalno sliko. In tudi, ko so oni poskušali nas učiti čez starih časi zena, pa recimo potem borilne veščine, stari Japonci so poznali samo beli pa črn pas, ampak to pri Evropejcu ni funkcioniralo. On je hteo imeti neko lestvico, če sem tle, potem bom tle in tako dalje. Ne? In so se izmisli pasove. Zato je veliko teh pretvorb zlasti v kitajski medicini pomeni, kaj pijem čao in sem zdrav. Ne? Se pravi, zbolim, dobim virozo, pijem čaj in sem zdrav. Okay? Oni razmišljajo, se pravi, celostno in koordinativno. Ne? Okay, ne? Zdaj pa jaz vidim, aha, ok, glega Kitajca, on je pije tak in tak čaj, ne? In zaradi tega je zdrav. Postavim kauzalno, vzročno posredično linijo. In zdaj mislim, da moram piti tak čaj, da bom zdrav. Kaj pa ti misliš okay? O teh dveh? In jaz mislim, da je, se pravi, New Age je ravno to. Se pravi, da je korelacijske neke vsebine zložim v kauzalno sliko, ki deluje smiselno, zgradim vrhunski storytelling, a ne? In pač to seveda New Age pomeni, da to prodajam tudi, a ne? Ne sem, da ga živim. A ne? In zdaj, a je to, in zdaj, se pravi, iz vidika maksimizacije moje kvalitete bivanja je to vse eno, je super, okay? Ti si trenutek, ko pa je začel vplivati skozi to sliko na druge, pa na usodo drugih, morda na kakšne negativne izhode in tako dalje, pa nisem več čist prepričan, ali je to etično, ali je spoštljivo do drugega. Tako da, ja, v tem smislu, tako da ima dva playgrounda mava. Ne? Kad smo dobili eno vprašanje, ki se mogoče malo navezuje, ne? Pa ga bom kar prebral. Kako komentirate domnevno krizo moškosti, ki je doletela zahodne fante? Jaz mislim, da se tukaj ful nanaša na ta Jordan Peterson movement, ki se je zgodil pred 3-4 leti. Ne? In potem je tukaj pod vprašanje, kaj mislite o vplivu pornografije na to krizo? A ti zaznavaš neko krizo moškosti v zahodnem svetu? Mogoče lahko rečemo z nekim porastom feminizma, z nekim izgubo meaninga, smisla v življenju, ne? Mislim, po definiciji razumemo krizo takrat, ko je ogrožen nek obstoj. Jaz mislim, da obstoj moških ni ogrožen, zato ne morem govoriti o krizi. Kaj pa moškosti? Ali, kot neki lastnosti? Kot ideji določenih moških pa morda ja, ker se morda lomi in se bo zlomilo tako, da bo to irreverzibilno. Ne? Kaj je zaradi tega v bistvu težko to umeščam. Mi se moramo referirati na nek končni izhod, na neko prihodno sliko, na nek rezultat, na neko, kaj, čez 50 let, ki bomo vsi privezani na neke žice, nabijali endorfine in tako dalje. Okay? Kaj ima zdaj tle veze z moškostjo? Ne? Tukaj se ti takoj pravzaprav ne moreš kvalitetno razmišljati skozi to prehodno sliko. Ne? Zato v bistvu, kaj mi delamo, v bistvu vzorčimo neko ta trenutek v v neko prehodno stanje in jaz mislim, da se seveda absolutno prihaja do nekega pravzaprav proksimacije, ki je bliže ženski, moški se bolj proksimira ženskam kot ženske moškemu. Okay? Poznamo to tudi iz biologije, se pravi moški, ki vzgajajo otroke skupaj z ženami, postajajo vedno bolj ženski samičkam, ne? Ja. Postajajo vedno bolj podobni samičkam. A v brato okay? Pa ne vidiš? To mi je bilo zelo zanimivo, ko si rekel, ženske pa ne grejo v... Ne, manj. Ampak jaz glih to vidim mogoče še bolj izrazito. Se pravi, da bom tako probal povedati, recimo od industrijske revolucije. Se pravi, potem bi mojo moškost neposredno ogrožal kdo, to pa ni kriza moškosti. Ne, nisem mislil v tem kontekstu, samo da se oboje dogaja. Če imaš identiteto moškosti, potem jaz nijem krize, kaj zdaj, če ženska malo bolj moška, vse sem rekel. Ne, sem mislil, še vedno bolj kibatina, kaj sem, kaj je mišljeno pod moškost. Ne?
Ja, seveda, jaz, tisto, kar jaz razumem pravzaprav, razumevanje ful kompleksnih situacij in daje nepreprostih odgovore je sila nevarno. Ne? Mm-hmm. In moj pravzaprav pravi problem, ki se tukaj vrši zlasti pri moškosti, pri feminizaciji, dejansko je ta trenutek večino stvari ni več odvisno toliko od moči, kolikor od dolgoživosti, ne, in tukaj na že ženske ne, prešišajo vzdrživosti, če gledamo fiziološko, da je seveda izobraževanje in tako dalje bistveno bliže fiziološkemu procesiranju ženske, ženske bolje postavljena za to vrsto obremenitev kot moški. Tisto, kar morda razumem, je, da bo prinesla prihodna situacija, če predpostavimo, da bomo ostali neke celovita fiziološka, biološka bitja z dvemi, tremi ali pa morda štirimi spoli, ne več, a ne? 80. Ja, 80 smo še. Je, da v bistvu, kaj tvorimo? Mi tvorimo v bistvu enotne kategorije performansa. To mislim, da je nevarno. Okay? Torej, če gremo, recimo, najbolj pošten predmet v osnovni šoli je kateri predmet? Najbolj korekten, ne bom rekel pošten. Kaj, matematika? Slovenščina? Ne. Športna vzgoja. Ker je razdeljena po spolih, okay? Ni enotne kategorije vrednotenja. Okay? Ne? In tukaj je potem se pravi, razlike v akceleraciji, v razvoju. Ne? Ponce v enem obdobju prehitevajo ne vem, za 3-4 leta v razvoju fante, ampak primerjava je ista, ko se ti pisuješ na, ne vem, na filofaks ali na medicinsko fakulteto, okay? iste kronološke starosti opisujemo, ne pa biološke, razvojne in kako je hitro nekdo. Ne? Ko gledamo športno vzgojni karton, punce dosega tam osmi razred prvi letnik srednje šole, najboljši rezultat. Fant je pa četrti letnik in tako dalje. Ne? Se bistveno kasneje se razvijajo. Ne? In se pravi, in zato tudi v športu obstaja moški in ženski tenis. Okay? In mislim, da je korektno, da je korektno to tudi nagrajeno, ni pa vso tako, v nekaterih športih je. Ne? Gremo pa mi na teorijo menedžmenta, recimo. Je pa tukaj enotna kategorija. Ne? Okay? Sploh nima diferencirano, kaj so prave zahtevnosti z vidika, kaj more organizem iz sebe, od sebe dati za to, da ne? Procesira, ne vem, težke odločitve, količino odločitev, kakorkoli. Ni ono bene, pravzaprav, kar je absurdno, ne? Metrike ali pa analize zahtev delovnega mesta iz vidika energetskega procesiranja, kako je mora imeti fizične karakteristike, ne samo intelektualne, zato da to. Ne. Tukaj prihaja pa pravzaprav se mi zdi, da največji zlorab, ki so popolnoma prikrite. Ne. Okay? Aha, se pravi, trg ne določa tega dosti. Trg ne določa, če jaz ne vem, Tino Maze, ki je bila takrat ne vem, dejansko ne, tudi po drugih motoričnih testih, res fascinantno, fantastična. Če jo dam v moško smučanje, vprašanje, bo sploh tekmovala v svetovnem pokalu. Mm. Okay? In se mi zdi to strahovito krivično, ker je to, je to neko bremensko okolje, ki zahteva nek drug, neke druge vire, neke druge kapacitete organizma kot, okay? In če se to vse skupaj, in velja obratno, velja, se pravi, ženske, ki jih tlačimo v moški svet, in velja za moške, ki jih tlačimo v ženski svet, in potegnemo enotne kategorije, da je to v bistvu ne, po teoriji diskriminacije najbolj neenako, enako obravnavanje neenakih. In tukaj se mi zdi tako, tukaj imamo precej več dela kot pod parolo, identifikacije, moje spolne usmerjenosti in tako dalje. Ja, kako pa bi ti to definiral za menedžerski poklic, kaj si del te primerjave med športom? Pa zato pa že, to pa je že neki... Kaj, zato bi to bi, ta nek led, ja? Zato ti bi, ne, zato ti bi pa mogel že napisati nek konkretni račun. da se seveda bremensko to zanalizirati delovna mesta, opis delovne mesti. Ok, ampak lahko pa rečemo, da generalno je kakšen spol v prednosti? Odvisno zakaj? Za menedžersko pozicijo.
Spet v kakšni firmi? Ne, odvisno od tega, v kaki firmi, v katero problemsko okolje. Vedno so najboljši mešani timi. Kaj pa generalno? Generalno je najboljši board, kjer so mešani timi. Okay? Ker imaš v bistvu težke odločitve, ki so moški strukturi, moški, lahko da ima tudi ženska dovolj testosterona, in, ne, če tako se malo grdo izrazim, ki je bolj moški struktur in obstaja vrsto procesiranja nekih problemov, ki jih moški ne zmore in se skrije, ker je količina preobsežna. Zdaj, stlači to pravzaprav v, zdi se mi pravzaprav zelo ta, kaj je že ta film, veš, ko, so, ko se borijo z onimi velikimi roboti, ko morata biti v paru. Nima pojma. A kaj so noter, pa oni upravljajo robote? Ja, pa upravljajo z onim nekim... Power Rangers? Ne. Oni ko, kao pridejo kot iz... Transformeri. Neke živali iz... Niso Transformeri. Kaj je ta film? Celo kaj, drugi del. Velike ga misliš. A ja, vem, kaj misliš. Full velike, ja. Ja, ja, sam ne bom se... Ko sem ring, ta... nek... ja, ja. Rim. Rim, ja. No, se bomo... Sigurno ste gledali vsi... ja, ok, tam pride do sinhronizacije in ne, na koncu v bistvu najboljši ženski in moški igrata skupaj problemsko, problemsko okolje. Tako da, ne, seveda, moški pa ni moški, moški je cel diapezon nekih in ženski, večino tega se prekriva. Ne. Ampak, ko gledamo v high performance, pa probamo izkoristiti kaj, seveda, če gledamo, ne vem, slovensko družbo kot neko celico, nek tim, kako bomo najbolje uspešni, bomo tako, da bomo izkoristili vse, kar je najbolje razpoložljivo in investirali. Ne? In tukaj imamo pač neke, neke razlike, ki so dobre zaradi tega, ker ne, lahko bolje rezultirajo. Ne? In, a veš, to me spomni pogosto, ker do česa prihaja, prihaja do neke izločitve, ki niso korektne. Okay, se spomnite, mislim, da sem razlagal, pa ko si rekel sreča da, slovaške olimpijske reprezentance v hokeju, ki je zmagala. Poznate to zgodbo? Niste? In so gledali, kdaj so bili rojeni. Ja, ko so bili vsi na začetku, prvi kvartal. Tako, ja. V prvem kvartalu. Ker vedno, 40%, v drugem 30%, tako, drugem 20%, v zadnjem 10%. Ker, cel... ne? Ker je in februar, nekdo, ki je bil v februarju rojen... To je Marko Gladwell, to je bilo v Gladwell. Ja. Ja, štirkrat več možnosti. Ampak on je NHL gledal, to se spomnim iz knjige. Ne, to je prav analiza tudi ne vem, če on to navaja, ampak analiza zmagovalcev, ekipe, zmagovalne ekipe na olimpijskih igrah. Ne? Okay. Sprej, nekdo, ki je februarja rojen, ima štirkrat boljše možnosti, kot nekdo, ki je novembra. Ja, bolj trdo je delo. Tako, vrsto stvari, ampak to je v bistvu pravzaprav kaj nepravična, nepravična, če gremo vsodo posameznik, ampak nesmiselna izločitev nekoga, ki bi morda bil, sprej, cel tim bi imel boljše, če bi bila to približno taka distribucija kot. A ne? In pogosto kdo izpade, ki je ne, dovolj dober, vendar ni. Okay. In tukaj mislim, da imamo kot družba ful velik še zadelati. Mislim, da se to običajno se to začne v delovnih okoljih, pri dobrih vodih, ki začne malce drugače svojim timom delati, razmišljati, dejansko doživljati človeka v celoti, a ne? In iskati, se pravi, skupne rešitve, kako maksimizirati timski rezultat in mora v bistvu vse te stvari, ne, vse te razlike upoštevati, spoštovati, vektorizirati v skupni rezultat in mislim, da se bo to v naslednjih 20-30 letih bo sigurno teorija trenirane ena izmed pomembnejših teorij v leadershipu. Ne? Kaj pa glede recimo neenakosti, če se malo pogovarjamo? Mi smo se sicer že, a ne? Tukaj je en tako tudi napisal, da smo rekli, da je naravna in nujna, to da jo je treba nadzorovati, a ne? Da ohranimo nekak družbo. Ne? S katerimi metodami za uravnavanje neenakosti se strinjate? Zdaj ne vem, a tukaj misel verjetno ekonomsko. Se pravi, vemo, da neenakost je nek naravni pojav. Ne? Mi nismo enaki, eni so boljši, eni so slabši. Ne? Zdaj pa, koliko je kle fair, verjetno iščemo v družbi to fair stvar, kjer bi nekomu vzel, ker je imel srečo, recimo, pa porazdelili med tiste, ki niso imeli sreče. Mislim, da je obstajal nek
poizkus bolj kot ne teoretičen v družbene ekonomsko-politične ureditve v Angliji, ker so poskušali to izničiti, pa se je razpadlo. Vprašanje, ki mi v bistvu to črto potegnemo. Ne? Se pravi, mi vemo, da narava terja raznolikost. Okay? Tisti, ki imate brate, sestre, ne? Če smo trije bo in gremo na okensko polico sedeti, bo eden skočil ven, eden bo gorob sedel, eden bo pa noter skočil, ker ga je strah. Okay? Torej, narava terja raznolikost, terja se pravi tudi neko količino ljudi, ki tvegajo, terja določeno količino ljudi, ki je ful konzervativni previdni. To je, to tako je. Ne? In zdaj, če gremo sem to linijo, že vlečemo v bistvu pri nekih teh konativnih lastnosti, značajskih potezah in tako dalje, je to zelo težko, zaradi tega tudi, ker imamo v stohastičnem sistemu načelo ekvifinalnosti, kar preprosto čisto pomeni, da je pomožno po zelo različnih potet priti do istega rezultata in mi to pestro zgubljamo. Tako da jaz tukaj v bistvu pravzaprav ne bi postavljal nikakršnih kriterijev, po katerih bi morali mi to oklestiti. Oklesti se seveda samo na ravni medsebojnega sodelovanja v družbi, ker ta zakonodaja to poskuša definirati, morda pri nas je to hiperregulirano, se pravi več ne razumemo kompleksnosti medsebojnih odnosov oziroma sploh ne moramo istočasno procesirati problemski situacij in 20 tisoč zakonskih podzakonskih aktov, ne? Je, da je morda celo tega malce preveč, ne? Pa da je premalo tega, če bi rekel, preveč represivnega, premalo vzgojnega momenta. Ne? Kaj misliš tem? Preprosto bi to zdaj pomenilo, zdaj, korona pustimo, ker je za večino še tudi znanstvenikov ful zahtevna, ne, je, tak ne more nihče pravzaprav dobro razumeti, ne, ampak odziv na korono pa malce lažje razumemo, ne, v vsakdanjem življenju in ta odziv na korono je bistveno bolj represiven, kot je edukativen, okay, in je to moteče. Se pravi, prenese odgovorno za moje obnašanje na nekoga druge, ki me bo morda ujel pri kršitvi. Ne. Ne, pa se opiraš, ne sodeluješ. Tako, ne. Ja. In se pravi, več vidim rešitev v tem, se pravi, v manjši stopni regulacije, v manjši stopni penalizacije in v večji stopni edukacije in normalizacije, izgrajevanje norm tistih ljudi, ki so takšni ali drugačni mnenjski voditelji. Okay, velja tudi za vas, se pravi, ne, koliko ne, mi, če že vzamemo besedo, da nas drugi ljudje poslušajo, koliko smo mi tukaj korektni, spoštljivi do vseh deležnikov, okay, mi postavljali, ne, in zdaj, če smo mi sami sebe postavljali, ali pa če nas drugi postavljajo v nekoga, ki ve, znaj in zmore, se pravi, kot neko avtoriteto, je, da smo mi tisti, ki rečemo, ne, a ne, se pravi, kot zapovedovalci, ki ne kaznujemo, temveč probamo educirati. Zakaj? Zato, ker smo v osnovi, ne, tako če bi rekli, na šolskem igrišču, ker sem najmočnejši na šolskem igrišču, ker če ne bomo igrali korektno, bom jaz enega za šamaro. Zdaj, grožnja s kaznjem, ampak je nikoli ne izvršujem. Ne. Pri nas tukaj je pa skozi grožnja in skozi neko malo kaznovanje in imamo totalno razkroj košarkarske igre na šolskem igrišču. Ne. In se mi zdi, da ta se pravi vloga te identitete nekoga identificiran da je pre nas morda preslaba za to, da bi pofremali, ne, soočenje, se pravi, celotne populacije, se pravi, našega tima slovenskega, ne, do skupnega well-beinga, ne, kjer nam nasproti, nekje na poti nam je neka ovira imenovana korona, okay? In zdaj vsi skupaj dajmo pogledati, kaj najbolje znamo, kako se najlažje najbolje soočimo, zato da bomo maksimizirali svoj bodoče blagostanje kot tima. Ne. Ja, zato tukaj ni... Nemogoče je, zakaj jaz vidim, da je to nemogoče, ker je tok različni svetovi obstajajo v glavah ljudi, ne. A veš, ti boš rekel, najboljše za well-being so neki ukrepi, kjer poslušamo znanstvenike, nekdo drug bo, mogoče spomne, bo varjel koroni. Ne bom rekel najboljše,
Okay? Jaz ugotavljam tudi verjetnost določenih ukrepov. Okay? Ne morem govoriti, da je nekaj dobro, nekaj slabo, niti da verjamem znanosti, niti da verjamem teoriji zarote. Okay? V vse dvomim, vendar teorije zarote bistveno bolj, ker nima nobenih kauzalnih izvedb. Samo ima pa obratno, ima pa invers. Ima invers. Ampak kako se boste zdaj video zmenila za well-being? Točno tako, kot se bomo tri brate zmenili. Okay? Kje bomo zdaj? Kaj bomo naredili? Okay? Narava terja raznolikost, raznolikost terja zakaj, zato da smo sposobni preživeti in ta pluralnost meni je pravzaprav dobra. Okay? Kako bom to kako bi to naredil, ne vem, tisto, kar pri nas morda simptomatično zmanjka je, da vemo, da ne vem, parlamentarna demokracija, se pravi, taka oblika ureditve, ki imamo mi, se pravi, bolj vleče ljudi na razmišljanje, tisti, ki so vpeti v to obliko tekmovane, da tekmujejo s svojim nasprotnikom kot za skupen rezultat, resentiment in tako dalje, 1600 pa eksperimentov smo tudi mi delali, ne? In vemo, da je tako, da pa obstaja nekdo, ki nima opozicije v državi in je najvišji. Kdo je to? Predsednik države. Okay? On nima opozicije, on je moralna autoriteta, ki bi moral pofremati dnevno okay. Našo perspektivo, nas kot, če smo izločeni od, ne, kot družbe, kot tim, v smeri well-beinga. Ne. Te fantje, ki so v ne, vlada, opozicija in tako dalje, oni, njihova the name of the game je v glavne medsebojni boj. Okay. Pa iskanje bolj te sredine med ekstremi. Ne? Tako, ne, ja. Kar jih lahko kaznuje, kar jih lahko nagrajuje. Ne? In mi imamo zato predsednika države, da igra to moralno avtoriteto, ki, ne? Ki bi moral dnevno pravzaprav ne? Vektorizirati prizadevanja in ne? Postavljati neko normativo in bi potem ta norma seveda regulirala tudi te, ki igrajo na... Okay? Se pravi, te fantje, ker predsednik vlade je tudi igralec na igrišču ene ekipe. Okay? Ne? Ne more biti sodnik, ne more biti motivator, ne more biti, lahko je, vendar ne v taki meri. Ne, kot... ja, sem se mi zdi, da gre ljudje v tak ekstrem, da ne moraš niti... Ni potrebno. Ni potrebno. Ne. Recimo to, kar se v Ameriki dogaja. Ne, ja. Recimo, da ljudje verjamejo, ne, ja. Da so bile volitve ukradene. To je razpad. Mi dva igrava šah in jaz ne priznavam pravil šaha. Ne. Zdaj... Kako se bova midva dogovorila? Pa samo igra šah obstaja, neš drugega ne obstaja. Midva sva popolna sovražnika, ne? Sva lahko. Okay. Obstaja pa nekdo, ki zapove pravila igre, po kateri morava igrati. To je ustava, je zakonodaja, so človekove pravice. Okay. Je nekdo, ki je predstavnik tega. Ja, se okay. To funkcionira predsednik zaenkrat. Države, sodišča, neodvisna, novinari, ki so kritični, a ne? Okay. In tako dalje. A ne? In jaz mislim, da je ta kritičnost, dvom v, je povsem na mesto legitimna in dobra, vendar mora biti dvom v vse smeri. A ne? Ne samo v mainstream, ne samo v znanost, ne vse. Ne? Okay. Ja, ne vem, jaz vidim ta ful, ne vem, zakaj me to tako skrbi, ampak res tok različne svetove, da dialoga več ni mogoče imeti. Ne. Jaz ne vem, kaj bi rekel Galileo, kako on videl ta svet drugače kot ti, ampak svet gre dalje, ne, ti, ki si rekel, ja, ne vidi v pri, ne. Morda pa smo že mi malce dinozauri, da spadamo v tisto kategorijo prebivalstva, ki še voli, morda pa ne misli več najbolje, ne. Jaz mislim, da bi bilo dobro, da nekdo dobi volilno pravico takrat, ko je sposoben tudi biti soodeležen v prometu in do takrat, ko je sposoben biti soodeležen v prometu. Okay? Sprej, kaj lahko nevarno vpliva na druge. Recimo, če že moramo nekih takih kriterij. Okay, pa pol, ko je prestar, tudi izgubi. Ali recimo, ja, okay. Da je absolutna prihodnost, se pravi, teh generacij, ki prihaja k meni, so elektronske volitve, ker pač imaš odgovor samo dva, da ali ne, ni
Lahko si vzdržan, ampak se moreš, ok? Torej, ne, 20 let, 18 let, neko, kaj če njemo volitve, če je difuzijski žur, ali kaj se ga. Okay, ne? In je zdaj ta generacija je preveč izločena. Jaz mislim, da v bistvu v družbi rabiš vedno, ker rabiš aktivirati čim večjo količino ljudi. Se bo pa stvari seveda spremenile. Ne? Starejši imajo konzervativne sile, so seveda pomembne, ker držijo logiko, varnost in tako dalje, poznajo že pač neko prihodnost od teh mlajših, a ne? Te pa imajo v bistvu nekaj več nekih impulzov, so bolj drzni, bi bolj eksperimentirali in tako dalje. In rabiš vedno v bistvu zajeti čim večjo količino. In jaz mislim, da ta elektron, kar je seveda nesmiselno, da elektronski volitev, zakaj ne dopuščamo? Ja, kle je vedno argument varnosti, pa tako je. Ja. Svoje življenjske prihranke zaupam, svoj glas pa ne, ali kaj je zdaj, ja, moj glas. Ja, nonsens. Nonsens, ne, okej. Okay. In zdaj, kje, to morda, to, kje pa jaz vidim pa, vprašanje, je to slabo ali je dobro, je pa aktivacija mladine, to časi smo, ne, študenti smo štrajkali, resno štrajkali. Ne, ali se resno borili za neko idejo ali kakorkoli, ne, ki je ja, na Fortniteu se borijo. Okay. Tak, jaz bi, ne, se potencijalne služatelje bi ta ne, ja, pozval. Se, zdaj, tukaj je zdaj pravzaprav ne, tak histeričen lov za pravzaprav zakaj, za srečo, za ugodje me nastav, ne, ki pa gre za užitkom, skozi ja. Za užitkom, kjer pa v bistvu gre skozi nek poslovni uspeh in jaz glavnem ta del iščem. Briga mene za vse ostalo, sem da jaz. Ne, ja, definitivno smo nove generacije ne participiramo več v tem sistemu, ja. Na tak način. Ker nimate glasu, zdaj, če bi imel vsak ne, 18-letnik glas, potem bi ne? Verjetno, ne? Ja, čeprav to je lahko tudi izgovor. Ne? Tudi, ja. Sigurno pač neki pripomore, ne, te on morda en to procent. Da, ja, dejstvo, dejstvo. Ja, ja. Vsaj jaz vas moram nagovarjati, ne, ne rečem, aha, se ti tak naš volo, meni vseeno, važno, da znam, da vzvišam penzija, ne. Ja, ja, ja. Ne, ampak mogoče ta narativa, ki je v politiki, mladim enostavno ni zanimiva, ker se ne poistovetijo s tem, ne. Oni se še vedno pogovarjajo, vemo o čema, ne, kar se je zgodil pred 80 leti. Ja. Mladi pa, ne vem, itak si na YouTubeu, malo si bolj globalni državljan, ja, ja. Družiš se z Logan Paulom, Joe Roganom, ja, ja, ja. Konzumiraš novice iz Amerike, konzumiraš ameriške igrce in to, kar se kle dogaja, ti je tako malo nezanimivo, no. Vsaj menje, no. Je, v resnici. Sam vsaka ta stvar ima neko posledico v prihodnosti, ne? Zato jaz, sej, zgodovina bo tekla naprej, to ti rečeš, pa Jani dosket reče, dokler ne bo več. Ne? Ja. Lahko do takrat govoriš, ne? Ja, pa sej vedno je bilo vse v redu, ne? Pa enkrat se prereže zgodovina. Ne? Ja. Ampak ja, ne, sej nismo še tam. No. Andrej. Ja, ne, zanimivo. Kaj se bo prerezal? In recimo, da recimo, da človeštvo, nočem reči, preneha, se pravi, izumre, a lahko imaš dost pred tem, ko po nepotrebnem trpi dolg časa. Kaj, to misliš nek kolaps družbeni? Recimo, mi smo se z Tonijem pogovarjala o pametnih napravah, pa jaz sem malo zaskrbljen, razumem, kaj se dogaja na teh receptorskem nivoju. Ne? Toni je rekel, ne, to, kaj če so te naprave najbolj prilagojene za nas, zato ker so bile ustvarjene za nas. Ne? Ampak tukaj je problem teh motivacije ljudi. Odgovarjal bolj na demonizacijo. Ne? Imel uporabo ali zlo rabo iste stvari. Jaz lahko spijem 6 litrov vode, ki je smrtno za me. Ne? Sigurno. Okay? Sve, ki je za zlo rabo pitja vode, ki je pa v osnovi dobra, ne? Če pijem zlasti čisto studenčnico in se mi zdi, da ljudje preveč tako diametralno gledamo plus minus, ne, ne gledamo ta obrjen U pravzaprav, ki je v celi fiziologiji. Ne? Ne, se pravi, neka stvar je na začetku je škodljiva, na koncu lahko škodljiva, tisto vmes je pa dobro. Ne? Okay? In ko gledamo elektronske naprave, se pravi, sem želel stopiti samo iz te
prehude demonizacije elektronskih naprav kot nekaj, na kar mi nismo prilagojeni. Jaz sem rekel, da to ni res, mi smo absolutno prilagojeni in to je ravno problem na elektronske naprave, ker nič ne odgovarja tako kot v roko kot iPhone, okay, ali oziroma pameten telefon, ne, malemu otroku. Vse mu je jasno v trenutku in točno to je. Ne? Zato, da to lahko relativno razsodno ali pa kvalitetno presojamo, moramo izločiti to demonizacijo elektronskih naprav in reči, aha, ok, gremo pogledati, kaj je pravilna uporaba, kaj je uporaba, ki ne, ne nabije paminski centru, in s tem nekdo izgublja kontekst z realnostjo, oziroma kontakt z realnostjo, in kako bo izgledal prihodni svet čez 20, 30, 40, 50 let. Ne? Ja, ampak in kako se nekoga pripravljamo pravzaprav na ta, ne, a bomo morda res sam jabuka nabirali pa jedli, tako kot smo jih mi kot ne, mulci, ali bomo pa vsi samo, bojo pa jabke samo prišle, ko bom stisnil ne, na aplikaciji, pa bo takole prišla. Ne, boš kar noter, preklopljen bo na receptor, boš mislil, da ješ jabuk, boš virtualni jabuk jedel, ampak sprožilo se bo. Vse in pol bomo kle, ker smo zdaj. No, zdaj ne če je to ta apokaliptična ne, slika, ki jo ti rišeš, ne, to sta videla prej, realna. Ne. Jaz sem rekel, gremo nabiti serotonin. Če gremo v to, v, to je apokaliptična predstava. Ne. Kaj pa če je to res? Potem mi bistveno premalo svoje otroke učimo igranja igrc. Okay? So še preveč v realnem svetu, če je to potem ta svet. Okay, zvore, vzgoja pomeni priprava otroka na prihodni svet, ne, na prihodne problemske situacije. Okay. Zvore, to, da ga naučiš, da se zadrži proti vsem tem dopaminskim, kako bi rekel, stvarem, ki jih imamo mi v sodobni družbi. Ne. Jaz mislim, da je to rak rana družbe, da imamo preveč dopaminskih tulov okrog sebe in nismo narejeni za zadržanje sebe proti temu. In to je tisto, kar mene skrbi. Ne? Da je preveč prilagojeno za dopaminski sistem. Se pravi, preveč prilagojeno, se pravi, tukaj pa vprašanje, kako je zdaj umeščam svoj prostor inteligentnosti. Okay, se pravi, ja, sam en se rodi, mali se rodi v takem svetu, to je normala ne, za da, njega. Vsi okrog njega so tam. Kako ga vzgajam? Se pravi, tukaj ne gre za to, koliko uporablja, temveč kako zopet uporablja, ne zakaj uporablja, kako uporablja. Če zna to pravilno uporabljati, potem vi, fanti, ste uspešni. Zakaj? Zato, ko znate uporabljati Smo nesrečni. Ne, zakaj govoriš za vse? Okay. To si zadnjič rekel ti. Ne. Da smo še zelo... Čaki. Ja, še... lahko ti zavrtim. Ne. Jaz sem rekel nezadovoljni. Veš kako, jaz... Ker sem bil star nasilnež, ne, sem videl zelo velik srečnih ljudi, ki so mi ušli. Kako to misliš? Ja, pobegli so. Aha. Ok, pa nisem, ne? Ok, pa so bili ful srečni. Ja, ne štekam. Jaz to ne. Ja, niso se spopadali z njim. Ja. Ja, ampak... Stel si jih nalomt. Nalomt pa so pobegli in so bili srečni. Zdaj z tebe lahko tudi tako srečen, če imaš... A ja, lak so imeli spet. Ja, okay, in zdaj, če imaš ti večji problem z lastno srečo, te lahko mogoče, da pobegneš pred tem, da te nalomim. Ta pa je bila, ne, taka old school, očetovska. Ne, mislim, samemu sebi se smiliš v svoji sreči, pravzaprav svojim godijo. Ne, to je definitivno del tvojega karakterja, ki mi je zelo všeč, pa zelo me fascinira, je ta kontra, ti se mi zdi, koliko te poznam, si kontra nega alarmista, zelo si sproščen, zelo pozitivno sprejema svet, kakršen pač je. Hkrati si tudi proaktiven, ne? Ne sediš sam na riti, si proaktiven, ampak zelo si sproščen s tem, kar prihaja, zelo mali nega strahu ali pa, nega strahu pred prihodnimi generacijami, pred prihodnostjo. Odkot to izhaja? Ker dostkrat, ko se s starejšimi pogovarjam, vidim
recimo, doskrat slišiš, reče, ja, časih ni bilo tako, zdaj nove generacije so vse zajela, ne, in čuti nek strah, ne, da svet gre mogoče na slabš, pa te ni tega, ful si sproščen, ko se pogovarjamo o prihodnosti. Iz kod to izhaja? Morda pa skok v preteklost, mislim, že to zgodbo povedal, pač jaz sem se mi zdel, da sem se rodil preliman na žogo. Okay. Zdaj, če se žoga pokatalila, sem jaz bil kot pes, laufal za njo, sem bil neustavljiv. A ne? Dokle nisi spoznal koncepta ženske? Nek borljiveščin. Okay. in meditacije. Okay. Ko si že tako to otrok začnel prakticirati. Ne? Ti? Ja. Tam imam tudi tak pomemben pomislek. Pravzaprav. Jaz sem rojen na vasi, daleč na vasi, zelo daleč na vasi, še izvan vasi. A ne? Ej, se v tvojih časih je vse bila samo vas. Yeah. Tako da, to smo vedeli. Zato sem jaz rojen izven vasi. Se razumemo. To pomeni, da je moja mama po zim, ki sem januarja rojen, ko je čutila, da me bo rodila, je šla peš, ne vem, v globokem snegu, par kilometrov, da je lahko prišla do prve prometne rešitve. Ne? Okay, ampak, res na vasi, vsi ostali so imeli kmetije okoli, pa so, ne, jaz sem bil pa ful tak radoživ, rahlo problematičen otrok. Tisto žogo sem imel pa skos. Ne? Se spomnim, kako so stari starši, še one generacije, ki niso bile več žive, ne? So se proteževali nad mano. Lahko enkrat že pustim to žogo pri miru in se primem kakega pametnega dela kmečkega. Ne? Okay. Se pravi, ta žoga je bila smatrana, ne, toliko in toliko desetletje nazaj, kot neko strahovito, ne pohušljivega, ampak škodljivega za, ne, družbo, za družino, rodbino, v celoti, ki pa človek pa res to žogo brcajo. Sam to žogo brcajo. Hodič. Okay. Zdaj to prenesi. Na, ne? Okay. Zdaj, kaj pa danes heroine. Govorimo, jako bi vsaj te mulci šli na igrišče in brcali žogo, pa štrcajo po telefonu. Ne? In zdaj, ne, in teh verjetno primerjav, če bi šel v zgodovino, imaš neskončno in če greš v prihodnosti, verjetno tudi imaš neskončno. Tako da se ne upam, ali pa mislim, da je pravzaprav nesmiselno taka napoved prihodnosti, da ne, je zdaj to absolutno škodljivo. In ravno te demonizacije, ki ti v bistvu izkrivi neke odločitvene momente, ki se ti ukvarja z ljudmi okoli sebe, ker imaš pač neki vsajeno neko misel, da je absolutno škodljivo. Ne? Kaj pa, če ti v ekstrem recimo dam to, recimo otroci se več ne igrajo žogami na igristu? Zopet ima razlagi U. Ja, se vem, ampak nekje lahko rečeš, to pa se mi zdi zaskrbljujoče. Pri igranju žoge. Ne, igrali so žoga, niso imeli prav, ne? Ja. Žoga je okej. Okay. Potem zdaj ne vem, igrajo verjetno bi bilo dobro, da bi šel malo kaj pomagati. Ne vem, ja, ampak nisi si uničil življenja, ne? Potem zdaj igrajo igrce. Ti ne veš, kaj si jaz žogo doživljal. Si si ne predstavljaš te sreče. Ja, verjam. Okay. No in zdaj igrajo igrce in jaz recimo sem zaskrbljen, vidva reče, da to je isto kot takrat in se strinjam. Nimam prav. Po pridemo enkrat v prihodnosti, kjer je normala, da so na igli recimo otroci. Ne? Ja. Verjetno lahko rečeš to takrat, da to ni verjetno. To, kar je normalno postalo, ni optimalno za well-being družbe. Ja, vrednost, sveda, enkrat ne bo več ta argument da, tam v tisti točki, kjer deloval. Postane stvar irreverzibilna, ne? Nepopravljivo, ali pa preprosto bi rekli, nepopravljiva tako, škoda. No, ne? Zdaj pa je verjetno neka arbitrarna točka, ki to s tem se sooča vsak posameznik. Jaz bistveno o tem lažje razmišljam, če nimam demoniziranih nekih konceptov. Imam kar neke rigidne pozicije, ker je nekdo nekaj rekel, ker je nekdo koliko je, če ste gledali, koliko je dovoljen ali pa normalna uporaba, čas trajanja normalne uporabe pametnih naprav, se v zadnjih 20 leti ful spremenilo. Čas je bilo 45, pol ure na dan za otroka, 45 minut, zdaj je že 4 ure, čisto normalno. Yeah. Okay? Ne? In se zdaj ta točka se, kriterije odločitve se ful spreminja. No, sam to sem želel, da verjetno ne velja to vedno. Ne.
ne velja vedno, ne velja za vsakega, ne velja za vsakih existenčni poziciji. Izgleda, pa popravim, če se motim, ko te poslušam, se mi zdi, da imaš ti ful močno, nočem reči, prepričanje. Ampak, sliši se, kot da verjameš v to, da se družba sama sebe uravnava, a je možno, da iz tega črpaš to pozitivo, da bo vse ok v prihodnje. Ne? Da kot družba se znamo mi prilagoditi in uravnavati, mogoče tudi s tem, da smo toliko različni, a ne? Ko smo se prej pogovarjali, da te ni strah prihodnosti. Se pravi, prihodnosti me ni strah. To, da bi mislil, da bo vse ok v prihodnosti, je zopet odvisno, kateri podatek dam v, prenesem v prihodnost. Je to človeštvo, je to moja družina, ali je to planet Zemlje, ali je to moje osončje, ali je to naša galaksija, ali je to naše vesolje in tako dalje. Okay. Jaz mislim, da z vidika nekega zgodovinskega trenutka samo našega vesolja je Zemlja nepomemben podatek, človek je pa ne podatek. Okay. Ne, to odgovarjam tudi malo na te teorije consciousness, unified field in podobno. Ne? Okay. Ker je tukaj v bistvu, ta ego je bistveno prevelik, da ga bi stiščal lahko noter v to teorijo. Ne gledam ne pozitivno, ne mračnjaško. Ne? In tudi vrsta dobrih stvari se je zgodila zaradi slabih stvari. Okay? Človekove pravice so se bistveno bolj zdefinirale po vojnah kot pred... Ne? Okay? In zdaj, ali jaz to optimistično gledam v smislu, da bo, da zdaj več ne bo vojn in tako dalje. Ne mislim, da ne. Vsaka generacija je živela vojno in jo bojo tudi še prihodne. Ali bo to dobro ali slabo, ne vem, ne napovedujem, vendar vem, da neki evolucijski preskoki se vedno zgodijo pravzaprav ob nekih tragedijah, nikoli pravzaprav, ne, mi ne verjamem, da bomo proti potresno varno sanacijo šli, preden se bo zgodil potres v Ljubljani, a ne, pa se lahko podre vse okoli, okoli nas. Ne gledam, se pravi, ne katastrofično, ne apokaliptično, v smislu, ko se je gledalo, ne vem, leta 70, ne, pri 6 milijard prebivalcev, da bomo vsi, ne, tak ogromna količina ljudi, ki je trpela lakoto in je, še ne sem mislim, da sem bili v Rimo, ne, to konferenco, kako zdaj pravzaprav zmanjšati populacijo ali ne vem kaj, da ne bilo toliko ljudi lačni, pa je par milijard več ljudi, pa praktično vsi umiramo zaradi tega, ker preveč jemo, ne, oziroma bistveno večjih umre zaradi preveč, ne zaradi premalo. Tako da, veliko teh apokaliptičnih, ne, se pravi, tudi velja za stvari, ki so posebno tudi znanstveno na mesto, kot je segrevanje planeta in tako dalje, se po moje preveč apokaliptično izvršuje, zato da bi lahko jaz kvalitetno procesiral neke odklone pa neke nekaj vedenje. Govorimo za ljudi, ki so pripravljeni seveda o teh stvarih razmišljati, ker tisti, ki pač drvi v službo in nazaj, da si lahko tiste osnovne egzistenčne pogoje omogoči, je ta trenutek težko, ampak jaz mislim, da samo tehnološki razvoj bo pravzaprav pripeljal do, ne bom rekel, enotnega temeljnega dohodka, temveč do enotnih socialnih pravic, pri katerima jaz okay, osnovno pravico do enakega izobraževanja, enakega občutka varnosti, a ne? Enake zdravstvene oskrbe, a ne? In tukaj gor potem, se pravi, ta razlika tekmovali bomo v tej razliki, ne v celem polju. A ne? In ta del se mi zdi pravzaprav, če bo šlo približno tako, kakor jaz se razumem zdaj svet, je, da se bo počasi postavila ta platforma, da ne, verjetno vi niste bili lačni, jaz sem bil lačen, ne, v življenju in ne, ni korektno, da je kdorkoli lačen. Pa mi festamo, pa smo. Tako da, ja, ne, zame, bom rekel, neka preprosta, idiotska rešitev, ne, se pravi, ko jaz vidim nekega, ne, ti vsi ste tudi malo dobrodelni, ko vidiš lačnega otroka,
to meni neki neštima v socialni državi. Uh-huh. Ne? Zdaj, ko se kolegica Ana spravi v decembra zbirati ne, špagete in olje in ne vem kaj, ker imajo familije resne, resne probleme zato, da to je za me povsem nesprejemljivo. Zdaj, ona je čisti simptom pravzaprav neke anomalije v družbi. A ne? In jaz to, ki ne verjamem, pravzaprav ne verjamem. Ne, če uporabljam ta izraz, ker sem ga usadil, ne verjamem. Mislim, da bi bilo bolj kot ta enotni temelj dohodek, ne, vsak ima zdravstveno kartico in na zdravstveno kartico si lahko gre vsak mulc kupiti v Mercator ali pa v Spar ali kar v Lidl, okay, eno žemljico, en jogurt, en neki na svojo zdravstveno kartico, ne, ker enotni temelj dohodek bi medel fotr zapil njegovo žemljo. Ne, okay, ne svarej, na mojo zdravstveno kartico mulc, ki gre v šolo, pa iz šole, pa ne more biti lačen. To zdaj si ne verjamem, da je to tok kompliciran problem, tok zahteven problem, da ga ne bi mogli mi rešiti. Ne? In, ne? In se mi zdi, tega zlasti pri mladi, ne? Tisto, kar je morda premalo mladi podariti, tako stari pa slišimo na trpljenje, da vam pa več ni, pa da ste lačni, tukaj pa se nas nekje rodi, ne? In vi bi morali tukaj malo bolj aktivno vlogo, vi, zdaj ne vem, vi ste tam na meje med mladimi pa starimi za te. Tisti, ko morda, ki so v zadnji poslušali, da to, ne, se obstaja morda neke preproste rešitve za to, da v družbi dosežem nek minimalno, minimalno stopnjo nekih takih temeljnih pravic, ki, ali pa nekih rezanje nekih asimetrij v družbi, ki ne smejo obstajati in pika. Lahko Ana še zbira denar za to, da si bo nekdo kupil boljši avto, ne pa, da, bo, da ne bo lačen. Pa se to se dogaja. Kaj? To se dogaja. Mislim, trend je v pravo smer. Ja. Je socialna država, sam jaz mislim, da je ta distribucija. Globalno mislim. Ja, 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 se gre v pravo smer, se vredi, da, ono, enormno, davoška, ja. Davoška skupina, neki globalni komunizem, ampak to se seveda zopet komunizem demonizirajo v smislu, ne, Stalinoga. Ja, se pravi, to prizadevanje, ampak jaz bi morda to bistveno, pravi, vmesno polje dejansko to je, da lahko daš tudi mulco na kartico, ja, pa je lahko samo on dvigne, sem, ne, ima svojo izkaznico, ima svojo sliko in ne more iti foter vino kupiti za tisto, ker je to samo košarica in lahko gre sam po žemlje s foter, pa ki je po anc, pa ne bo pojedel pet žemlj. Niti ne bo šel po njih, pa rekel, prinesel domov, pa mi je to zamenjal. Ne? Otrok je lačen. V... Kje si to idejo? A si jo dubil ali enkrat si jo slišal? Enkrat sem se razjezil pri dobrodelnosti, pa mi je to prišlo na misel, da bi to bilo moj. Ker to je ful tako zanimiva ideja, pa prav pogledu, če so kje, kdaj implementirali. Ne spomnim se, da bi kje kako je. Izrekel si eno besedo. Pač pomislil sem to, kaj je tisto skupno. Zdravstvena kartica, zdravstvena kartica ima vsak. Čip je elektronski. No, mislim, da lahko upgradamo v mobile app. Ja. Tako da, za nas, za, ja, ali pa čip. Ne, zdaj si izrekel eno besedo, za katero vem, da si zelo pazljiv, kaj jo izrečeš in mogoče par besed v konceptu, ki smo se že parkrat pogovarjali, pa mislim, da ne javno, ki mi je zelo dober in sicer koncept razlika med moram, ne, se ko mogli bi, in lahko. Ne. Ti si zelo dober primer, kako si ta koncept implementiral v svoj life, ne, pa mogoče za tiste, ki ne poznajo tega malo več. Tukaj od zadi je pravzaprav neka cela teorija, ne, v transakcijski analizi je to teorija skripta, v cela teorija izgorevanja pravzaprav tudi temelji na tem, je mičken vseeno poskočil to v bistvu, ne, ta občutek lastne vrednosti, zapravo psihološka homeostaza, bom to malce zanemara, ampak samo v koncept, zaradi tega, ker je v nekem delu strahovito pomembno, ker se da včasih samo z tem menjava tega koncepta posem, imam primere, ki so ljudje, ki so probali z antidepresivo, recimo, pa tudi drugih substanc 10, 12, 15 let niso mogli ne ob zdravniški oskrbi in tako dalje, potem pa samo ob menjavi tega koncepta enostavno prešli brez kakršnih koli utegnitvenih sindromov, in, kar je seveda vrsta še drugih razlogov pri tem botruje. Ampak samo zato, kako vnašam, kako bi rekel,
teorije razsvetljenja v vsakdanji life, okay, je, sorry, moranje je, ko poskušam realizirati neki občutek klasne vrednosti, neki moram, jaz razumem, da imam neki notranji potisk, ne počutim se ok, če nisem nekaj realiziral. Ne? In sorry, ta moranje me silijo v neke oblike obnašanja in tudi v intenzivnosti in vrste in kvalitete tega obnašanja, se pravi v nek rezultat, in sem seveda tukaj noter vpet, se pravi moj občutek lastne vrednosti je vpet. A ne? In zdaj, se pravi, če sem v modu moram, a ne, potem postanem, grem v, če se spomnite ta svet, grem v prehodno situacijo, nisem več tukaj. A ne? In je to vrst takih kratkih identifikacij, ki jih lahko sami naredite, je, kdaj ste v modu moram, pa kdaj sem v modu lahko. A ne? Zlasti, če pogledam, ko so se mi da pogovarjali, to mislim, da tako, ko prižgeš računalnik, pogledaš, ne, shit, katera maile moram jaz odgovoriti. Je klasična. Ne? Okay? Isti, ko pogledam to situacijo, ne, je moj odziv lahko, katere maile lahko odgovorim. Zdaj, isti maili, vendar je moj odnos drugačen. Ne? Kje se to spozna, najlažje v te občutke identificiramo, če se spomnite kakve igre, ko moraš nekaj narediti ali lahko narediš domačo nalogo, včasih tudi rečeš, a bom pa naredil in potem to delaš in si, ne, uživaš. Ok, fanti, ki smo malo bolj narodni, pri plesu pa včasih, ne, punca reče, za pa greva plesati, pa imaš občutek, da moraš iti plesati, pa tudi ni, ne vem, kaj od tega plesa, ne? Potem pa malo spiješ, pa jo, gremo plesati, ne, lahko greš, ok? In najbolj se kje to pozna pri intimnem odnosu, ok? Kaka je razlika takrat, ko morate seksati, ali pa takrat, ko lahko, ok? Ne? In zdaj, flow, zen je v modu lahko, ok? Se pravi, in jaz se v bistvu lahko, ne, premaknem nazaj v zen pozicijo in rečem, aha, kaj lahko delam. Ne? In zdaj seveda tukaj ločim notranji svet od zunanjega sveta. Moram, pomeni, zunanji svet, jaz rečem, potrebno je. Potrebno je nekaj narediti, potrebno je pospraviti, potrebno je odgovoriti na maile, vendar jaz to lahko naredim in sem takoj v flowu lahko. Okay? In imam tukaj vrsto nekih razbremenitev, seveda celotna fiziologija se tukaj spremeni, v problemski situaciji sem bistveno bolj v ritmu, bistveno lažje usklajujem, ne? Koliko jaz kaj zdaj moram, katero nogo naprej, katero nogo nazaj, kako zdaj, kak je ritem, kaj se zdaj to foxtrot pleše ali ne vem kaj, ne? Okay. Ne, če sem lahko, potem jaz to počasi lovim. Ne. Ta moram je pa zdaj v sodobnem svetu ful velik ujed v to, da jaz realiziram sebe, svoj smisel, višji smisel, da sem lep, dober, najboljši, perfekten in tako dalje. Ne. S tem moram mi dodamo prešer našemu stanju. Tako. Ja. In seveda, koliko smo rekli... Aha, nepotreben prešer. Nepotreben, ja. Prešer, ja. Vendar je tako zopet, če se te osnovne sodišča držimo, da ne obstaja v organizmu nič dobrega, mislim, nič, kar bi bilo absolutno dobro ali absolutno slabo, seveda so tudi moranja, a ne, v določenih primerih pa ne, koristna. Ne. Seveda mi rečemo, da volja, više kognitivna funkcija, ne? Jo aktiviram v takrat, ko imam že bistveno podrto, ne, homeostazo in gre za preživetje. Ok, ne, bom dal, moram, nekaj moram odrezati roko. Ne? Zdaj seveda vprašanje, ali zopet, ne, če imam ujeto noter, pa je vprašanje, bom preživel, jo moram odrezati. Zdaj, tukaj, ne, moraš se pravi, za razsvetljene bi lahko rekli, tudi lahko pa je odreže, ne? Okay. Za večino ljudi pa moram to narediti za to, da preživim. Ne? In, v medosebnih odnosih je časih veliko teh moram, ampak jaz to delim vedno na notranji svet in na zunanji svet problemske situacije. To, kar moram, to je potrebno je zaradi tega, ker ne želim prizadeti ljudi, želim jim boljše, želim to, okay. Želim. Ja, dost mal situacije, ali pa jaz bi celo rekel, da nič situacij ni, ker dejansko moraš nekaj narediti, ne? Ja. In potem ti Dead v bistvu ustvariš, kako? Ja, smrt pa davki. Ja, sem to ne narediš, ja. No, ampak ja, potem, to se zgodi, ja, ne? Ja, ja, pač, se zgodi. In jaz mislim, da tukaj ja, veliko ljudi
ustvari iluzijo v glavi. Ne? In je to ta prešer, ki je tudi Jani omenil, ki te v bistvu dejansko lahko poruši. Ne? Ja, in zdaj se pravi ta psihologija mi služi skok v prihodnost, jaz vidim tam sebe, kaj vse bi moral, običajen problem pravzaprav stresa je, da jaz pravzaprav zlasti recimo, ko pišem cilje, kaj zrcalim sebe, svojo funkcijo, ta trenutek v prihodnost, jaz sem na motivacijskem seminarju, sem hajpan, ko bom šel to izvrševati, sem jaz v čisto drugem psihofiziološkem stanju. Ne? In zdaj potem, ne? In zdaj, ne, se pravi, dobro gre delati tja v različne, ta, od hajpa do nekega normalnega počutja, do depresije in te vse cilje potem ne, se ustrezno sponderira lastne zmogljivosti v prihodnost. Ne? Taka tipična stvar, ki jo nerazumno običajno delamo, je, da vzamemo kredit za 30 let naprej, ker ne, ta trenutek imam službo, ne, čez 30 let bom pa star, betež, nesposoben na trgu delovne sile in ne bom imel prihodkov. Ocenim jih pa v tem trenutku. Ne? Svarej, skočim v prihodnost, prijem nazaj in zdaj, ko jaz skočim v prihodnost in sebe v bistvu ne, tam pustim, ne, potem moram je takrat, ko jaz se realiziram tega svojega prihodnega jaz ne, in to potem postane driver in potem seveda v enem smislu tega čisto monostrukturne je smiselno, ker mi to čisto vektorizira prizadevanje izvedega polistrukturnosti pa inteligentnosti mi pa seveda to bistveno ovira, ne, ker ne morem, ne, če moram, potem ne morem. Okay, ne, jaz pa moram lahko ne, levo, desno, naprej. Zdaj, tipičen osnovni mentalni položaj je vedno tak, da lahko stopite, je ravnotežen položaj in to pomeni, da lahko stopite naprej, nazaj, levo, desno. Ko pa moram, sem pa jaz na robu prepada in jaz moram stopiti naprej. Nijem druge možnosti, moranja, ne, in zaradi tega jih toliko stopi čez. In nesrečno konča. Ne? Mora, nimam, porušeno imam ravnoteže. Moja motivacija je tako vektorizirana, tako močno, da se ne morem več inteligentno obnašati v kompleksni situaciji. Kaj pa bi rekel za neka ta bolezenska stanja, duševna, a je velikrat, ali pa a je večkrat mindset vzrok, ali je neka kemijska nesreča vzrok? Se pravi, odvisno od katero gledamo. A ne, če gledamo... Kaj je zdaj najpogostejše, recimo? Jaz mislim, da je zdaj bistveno več pogostejših te, ki pravzaprav niso neke motnje, ki niso nič več kot simptomi sami. Če gledamo bipolarno motnjo kot eno izved v vrst depresije teh, ne vem, 1% ali pa še manj pojavni, ta je nevrološko-fiziološko povzročena, medtem, ka depresija pa tako v splošnem zlasti vzdika pozitivne psihologije pa pomeni kaj, neuspeh v lastnih očeh, se pravi odnos do sebe. Ne? In odnos do sebe v smislu, da nisem. Ne? Ampak kaj je prej, kura ali jajce, ne? To me zanima. A je prej, da imam jaz tako kemijsko strukturo, ki povzroči takšen odnos do sebe in svojega življenja? Mislim, si dal dober primer. Ali? To je vprašanje kura ali jajce. Vprašanje, kdaj nek zunanji dogodek tako nasilno, invazivno vstopi v mojo mentalno strukturo, da podre tudi fiziologijo odzadi, traumatični in tako dalje, ali kdaj se tako ne, radikalno nekaj v moji telesni funkciji spremeni za to, da. Ne, ne, se pravi, fanti, ki kadijo travo ali pa grejo tako, neka količina, eni količini teh uživalcev se tako radikalno spremeni biokemija, da pač se pojavi šizofrenija. Ne. Oboje je možno, ker je to v bistvu pravzaprav en sistem in se mi zdi pravzaprav na nek način fascinantno, da še vedno dualistično razmišljamo, ker je ne, Spinoza že z Descartesom obračunal zelo kvalitetno in sploh ne bi bilo potrebno te delitve. Ampak se ti zdi pomembno, da veš vzrok, da lahko rešuješ težavo, ali ni pomembno? V večino ne.
Ne. Ne. Se pravi, so vedno iste rožice. Ti veš, zakaj si padel, pa si roko zlomil, a zdaj moraš ukvarjati s tem, zakaj si padel na ledenem. Sprav, roka je vedno zlomljena, vedno roka ista. Roka je zlomljena, je pač pozdraviš. Nitko drugače je zlomljena. Veš, zakaj si to narobe naredil, hvala lepa na svide. Zdaj, če seš pa ukvarjal z, vsakokrat z poledenitvijo neke poti, pa s sabo nosil, ne vem, nahrbnik soli po mestu, zato da si boš prej posolil, prej da boš stopil, pa z derezami hodil po mestu in tako dalje, pa ne vem, če boš daleč prišel v življenju. To se itak strenjam, no, ampak bolj sem tako mislil, če se ponavljajo eni vzorci vsakodnevno, vsak trenutek, seb govoriš, nisem vreden, ali seb govoriš, to, nekaj se ti dogaja. Vprašanje, kateri, kateri del kateremu delu govori in kateri del misli, da je nevreden. Mm. Okay? Ne, ker tega si ne boš govoril, če v resnici ne misliš, da si. Mm. Ne, mislim, da ljudje tako rečejo, da dejansko je tak nasilen zvok, sam se dogaja. Ja, ja, to imamo zopet U. Okay? Mm-hmm. Ne, se pravi, pri običajnih ljudeh je to normalna autoregulacija, se pravi, da jaz reguliram sebe, občutek lastne vrednosti do predmetnega okolja, zato se lahko umeščam, zato ne bom šel, ne, če vidva tekmujeta v neki ne vem kaj, se ne bom jasno terorino, ker vem, da nimam šansa. Ne? Okay? In zdaj, kakšen sem jaz v odnosu do vajo, nisem, ne, nisem toliko dober, nisem ok, tako dalje. Ne? In je to v bistvu večji del tega je dober, potem imaš pa ne, one na pol barinu, kjer pa to je. Se pravi, so neke duševne motnje, pri katerih imajo ekstremno morbidno razmišljanje. Jaz mislim, da je to napaka, da v bistvu mi psihologiziramo klinične izraze v obče življenje. Vse je neka travma, travm pravzaprav ni, ker travma je odprta rana, ne zaceljena rana. Ne? Uh-huh. Okay. Se pravi, akutno, aktualno, ne? Uh-huh. Se pravi, vse so za bistvo pravzaprav, ne? Skozi govorimo o travmah, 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 nikjer jih ni v resnici. Kaj pa je pol? Travma je, to je, lahko je brazgotina že, če hočeš, to je pozdravljen, to je pozdravljen, organizem sam po sebi pozdravi to, brez da jaz ne, se povezujem z... Sem, če mi travma povzroča... Če imam posttraumatski stres, recimo, gremo tako v ekstrem, verjetno ni dobro, mislim, nekaj ni pozdravljeno, ne? Moja duševno stanje ni zdravo. Ne veva, da je disfunkcija. Ker ni funkcionalno. Ok, to je razlika. Nezdravo pomeni bolano. Vsi tri super zdravi, krasni, vrhunski fantje, a ne? Lepi, ne vem kaj, ne? Se pravi, z vrsto kazalnikov zmogljivosti, verjetno da. Ne? Okay. Ja, ne? In zdaj, kak je stvar pa pri vas tudi ne delam. To ne pomeni, da ste bolni. Okay? To pač ni optimalna funkcija. Ne? Oziroma, ni optimalna funkcija v tistem trenutku za tisto predmetno problemsko situacijo. Okay. Druge pa je morda. Okay. A je biti zadovoljen, bom tako povedal, a je biti zadovoljen pol neko v tem kontekstu zdravo stanje? Ali je pač nezadovoljstvo najbolj del zdravo, človeške najbolj zdravo izkušnje? Stanje je, da se s tem sploh ne ukvarjaš. To je pol zadovoljstvo neko. To imam že nek odnos do nečesa, ne rabim ga. Sploh si ne rabim opredeljevati do tega. Ne pomembno. Ne, drugi lahko rečejo, ne? On je pa zadovoljen. Ne? Ni depresiven. Ja, ali pa je depresiven, pa je zadovoljen. Kako pa to? Gre skupaj. Kako boš depresijo zdefiniral? Ja, ne vem, zdravnik je nekak z nekim vprašalnikom. Vprašalnikom. Ja. Okay. Ja. Ja. On je zadovoljen. Aha. Spravo, on reši vprašalnik, pa je depresiven, ko pa vprašaš ga, si zadovoljen, reči tudi ja. Veš, koliko moten lahko dobiš, če greš testirati zdrave ljudi? Ja. Okay, pa zveči zvredo, to so pa tudi zadovoljni. Takrat, ko je v 50-ih bila ta psihološka renesansa, so vsi, ki je v bistvu se začel ta trend teh testov psiholoških, so kar vsi ljudje ugotovili, da imajo neke... Da je nekaj narobe. Da je nekaj z njimi narobe. Ja. Ampak krat bi se vrnil na to, kako si rekel, a je boljš biti... se ne vem, ampak hotel sem se vrniti na to, kar sem pregovoril, ta sinus funkcija. Ne?
Jaz mislim, da je dober, da si nezadovoljen, ker samo tako lahko postaneš zadovoljen. Hmm. Ker če ti hočeš biti sit, moraš biti najprej lačen. In dober je, da niha v življenju to. A ne? Se pravi, ti sploh ne more, mislim, moraš imeti nek razpon, v katerem se gibaš. In jaz bi rekel, da ja, dober je biti mogoče kdaj, ne vem, celo leto malo depres, nezadovoljen, zato ker to te mogoče malo porine, da začneš iskati zadovoljstvo. Ne? Ker če ne, nisi v gibanju. Ja, s tem se strinjam, kar se povedam. Niki Lauda je to, se ga sponte, dirkač, neprestano ponavlja, da je največji sovražnik kakršnega koli rezultata je zadovoljstvo. Okay? In je bil ves čas nezadovoljen, pa v resnici bil zadovoljen, z lastnim nezadovoljstvom, ali kako bi rekel. Imaš več teh lejerjev, meta-perspektiv in potem, ko gremo tako malo binarno pojasnevati stvari, izgubimo perspektivo. Pol smo vsi zadovoljni. Ok, tudi če smo nezadovoljni. Vi ste lahko, jaz pa ne vem, kaj čist dobro misliš. Vseeno, važno, da jaz vem. Ja, cool. Mislim, da smo v času. Tako da, ful hvala vsem, predvsem te, Toni, ki si nas obiskal. Malo razložil stvari. Jasno. Ja, jaz sem mislil, da bo te bolj nesramni do mene. Ves mislil provokaciji, pomisleko. Kaj me dobro poznate, pa bi rekli, aha, daj ti ne, za to. Ne, taki pa nismo. Ne, mi še hočemo, da ker prideš. Ker med samo ste, a ne? Ful ste polajte do mene, pravzaprav. Do... Ampak ne zato, ker smo polajte, ampak zato, ker se ne upamo javno iti. Ne, imam jaz eno. Ok. A imamo čas še? Imamo, dajmo. Zato sem bil tako dolgo napet. Ja. Ne, to pač... hotel sem vprašati, kar mi je tako zelo ostalo spominu, je ta znižanje svojih pričakovanj. Ti imaš to teorijo, da tudi, ko ste se s Klemnom pogovarjala v podcastu, mislim, da si rekel prav... da je razlog nezadovoljstva, da so visoka pričakovanja ljudi. In v bistvu previsoka samozavest. Previsoka samozavest. In pa bi jaz tako rekel, ne, recimo, da imaš v življenju imaš neka pričakovanja ali pa recimo neko samozavest, da lahko nekaj dosežeš, ampak si v tem nesrečen, ker tega ne dosegaš. Še. Ja. Še, ja, recimo. In si pač nezadovoljen. Tukaj imaš šestko drugače, ker to aha, mislim. Ja. No in potem meni se ta nasvet spustiti pričakovanja ne zdi se mi dober, ali pa če lahko malo bolj razdelaš to idejo. Ker se mi zdi pa tako, da ti v bistvu se lahko odrečeš nečemu. Ok, z neko ekstremno pozicijo, ki je velja tako posprošeno, da so ambicije, so zadnje pribiželišče neuspešnih. Okay. Tako, ja. Ok, v tem kontekstu. Mm-hmm. Okay. Jaz sem izhajal čisto iz biologije, se pravi, kako naj svoje pričakovanje nekje realiziram in poprečje nekega rezultata je, da sem ali da nisem in je to nekje znotraj mojih zmogljivosti vsakokratnih in je to neko poprečno doživljanje, nič posebej. Ne? In če imam preveč negativnega feedbacka iz rezultatskega okolja, potem imam verjetno previsoka pričakovanja. Ne? Če imam pa v glavnem nizka ali pa preniska, imam pa v glavnem dobro, sem sicer dober, vendar je vprašanje, ali bom rezultiral, tukaj imaš ti ta dvom, ali bom toliko rezultiral, ker imam. Ne? Zopet, ne? Narobe obrjen u. Oboje, se pravi, preniska pričakovanja, ali pa, ne, se pravi, jaz, moj psihični aparat služi temu, da jaz skočim prihodno, zrcalim zmogljivost svojega organizma, sem ga sposoben prenesti v neko prihodno problemsko situacijo, zato da jaz vem, a bom to zmogel ali ne bom zmogel. Tako da jaz mislim, da so to
odgovor je v primernih pričakovanjih, je pa ta nagovor nas kot biti, se pravi, da te razpoložljivosti, nagovor zmogljivosti in tako dalje je previsok. Ne? In, se pravi, tak, zelo preprosti test je, če si poprečijo, je življenje tako, kot je, si zadovoljna ali pa se s tem sploh ne ukvarjaš, kar je najboljše, potem je to optimalno naravnano. Ne? Yeah. Skočiš prihodnost, priješ nazaj, delaš in to. Ne? To ne pomeni, da ne moreš biti olimpijski prvak, svetovni prvak in tako dalje. Pač skočiš, jaz ne? Si v življenju nisem predstavljal, da bom državni prvak, da bom imel medalje, svetovni prvenstvo ali karkoli, pa si sebe naslikaval ali pa karkoli. Zato pač... Cool. Si ljubo odgovor? Ne. Ampak... Ne čisto, daj, izlušči, ker se mi zdi, da taka... Kako si pa rekel, ambicija je približno... Zadnje pribežališče neuspešnih. Pol v bistvu ambicije niso zaželjene. Da. Okay. Kaj pa je pa zaželjeno? Kaj je alternativa ambicijam za nekoga, ko se hoče rezultirati? Se pravi, da si želiš. Ne, če si želiš, pravim. Aha. Ni nujno, da si želiš. No, ampak, rezultata. Če... Pač delaš. Ja, to je za naše ciljno razmišljanje. Ja, težko, mogu bi še malo razmisliti o tem. Ambicija... Ta cilj je pravzaprav bolj področje medsebojnega sporazumevanja. Mm-hmm. Okay, bolj kot notranjega sveta. Ne? Če gremo na področje jadranja, ne, ti si lahko daš cilj, da boš prejadral ne vem, ja, neko... Jadransko morje, tako, ne, ja. Do Grči ali karkoli. Je to cilj je dobro, da ga imaš, ker drugače pač te ne boš prišel. Ne? Vendar v tem procesu imaš pa ti vrsto, če že govorimo o ciljih, jaz cilj razumem kot nekaj, kar ti napišiš. Mm-hmm. Ne? Vrsto se pravi, razvojnih ciljev, to, kar poudarjamo, če je že potrebno, ker ta rezultatski cilj je v korporacijah. V razvojnih ciljev pravzaprav ni v korporacijah, pa so ful bolj pomembni. Če gremo recimo gledati individualni coaching, pa razvoj športnika, pa ne zanima toliko rezultatski cilj, ker je to odvisno od, ne bom podgrdega beseda, toliko in toliko in toliko okoliščin od nasprotnikov in tako dalje. Mene zanima razvojni cilj, koliko si ti danes boljši, kot si bil včeraj. Mm-hmm. Ta razvojna razvojna perspektiva je ful bolj učinkovita tudi na koncu v smislu rezultatskega cilja. Ne? In potem imamo še vrsto, poleg teh imamo pa vrsto nekih trenažnih oziroma procesnih ciljev. Ne? Cilj ti je 10-krat dvigniti 100 kil. Ne? In teh procesnih ciljev je pa ogromno, ogromno. In ti, če greš, če ne, jadraš proti Grči, je teh procesnih ciljev ogromno in teh situacijskih ciljev rešitev, če že delaš cilje. Vektorizacija motivacije, ne, je pa milijone in milijone, milijarde in milijarde. In se stvari, ti se poskuši priti nazaj in se tukaj v tej situaciji inteligentno obnašati prijadeno, je veter taka, je tam plavavce, ono ali tisto, nek, če ti samo dirješ proti cilju, boš zelo verjetno v taki kompleksni situaciji noš nikoli prišel do njega. Ne? In zdaj seveda, ali je to, da, stvari, to, ne, to je pač vedno je vprašanje, kako bi rekel, tako kot pri vseh zdravilih doziranja. Ne? Mm-hmm. Če pa preveč skačem v rezultatski cilj, če se preveč sanjarim, vizualiziram, kako bo fajn v Grčiji, ko bom predstavil in tako dalje, bom pa tukaj fejla, bom nekaj, ne, enega možakarja pač po vozu, ki je šel plavati in bom imel, ne, nam nikoli tja prišel na dopa. Okay. In, tudi ko pomislim, se pravi, kako nekako, ko odraščamo pravzaprav, jaz mislim, da dobro, da stvari, čim več stvari spoznam, da so, ne, da so ljudje, ki se potem zapiči, res razišče, naštudira in tako dalje, to naštudiraš, potem greš meditacijo, to naštudiraš, potem, ne, se pravi,
jaz sem bil tako zelo radoveden in zato pravzaprav vse počel. Potem je vprašanje, življenje je pa kako to vse skupaj si zmontira, zato da je življenje čim bolj enostavno. Ja, jaz se strinjam. Jaz upam, da bomo sposobni za naslednji dialog s teboj, upam, da še prideš, biti malo bolj spicy, malo bolj challenging, tole danes je bilo. Dobro. Kaj je upanje? Zadnji je pač teh neuspešnih. Želja neuspešnih. Želja neuspešnih. Ja, kada ne rabiš Ne, super. Bolj spicy. Ja. Jaz mislim, da, da si malo koga zafrknil, ki je hotel ta podcast poslušati med tem, kar dela še kaj druzga, ne vem, teče po mojem posodo, ker je po mojemu toliko kvalitete v zbasane v tvoje besede, da se je verjetno mogel ustaviti, da je kaj razumel, malo si kdo verjame, da bo mogel še enkrat nazaj poslušati. Ja, jaz se upravičujem, mi, ki se malo bolj poznal, pa še tisti, jaz sem dejansko zelo naporn. Jaz si šel pred kratkim svoj podcast s tabo poslušati, pa to je neposlušljivo, jaz nisem mogel poslušati. Ne? Okay. Ja, ne vem, kaj še imaš od nas do sebe. Okay. Nimam ga. Okay. A, bravo. Ja. A nikakav, ali nimaš ga? Zdaj, jaz pač morda probam kakje stvari stisniti noter, pa biti polajt zaradi tega, ker so, se zavedam bistvu pomembnosti tega in vplivnosti na. Ko se pa mi pogovarjamo, smo pa običajno še malo bolj šarf, pa ja, definitivno. Morda malo bolj poetski, pa poslušljivi, če bi nas nekdo skrito kamero snemal. Ja. Jaz mislim, da kad je nam zelo všeč pa tepe, da si zelo nepopulističen, oziroma ne probaš biti populistična, ne? Imaš nek tak zelo unik pogled zaradi tega. Tako da, meni se zelo to super. Ful dobar. Odlično. Ful hvala, no, vsem. Ja, ja, ful hvala. Hvala vam za vabilo, pa tako sem, vidim dobro delo, no, dobri dečki ste in da Ja, da tisti, ki poslušajo to, ne, nekako to probajo zatem odraščati, inkorporirati v vrednostni sistem in mislim, da zelo veliko dobrega prenašate. To je pa, kolikor me poznate, tudi edini razlog, da sem sem prišel, ker nijem prav nobene treba potem, da bi kjerkoli. Ful ti hvala. Ne, sej, jaz mislim, da vzajemno tudi mi nekako to probamo nekako spraviti v neko časovno kapsulo, da bo tudi za nas, a ne? Ja. A veš, mi bomo lahko čez 20 let videli, kako smo razmišljali, ne? In to bo zelo zanimivo po moje. Meni se zdi, da tako, Pinterič ima izjemno sposobnost najti izjemne ljudi in jaz mislim, da Klemen, tvoja naloga je lahko, da tako izjemni ljudje, kot si ti, Toni, da pridejo izven naših življenj samo, ampak da razširiš ta mesič še širši javnosti. Ja, ne? Zato, ker do zdaj smo tebe uspeli poslušati redki izbranci, tako da s tem, ker te imamo na podcastu, pa to lahko doživiš. Masi kdo, kaj se mi zdi vrhunsko. Tako da. Super. Cool. Hvala ti. Upam, da ponovimo. Hvala. Hvala, jaz upam, da bo vaše punce imeli raje, zdaj, ki prijete nazaj.